Dobro jutro in lepo pozdravljeni spet pri nas v studiu Figovec, tule v centru Ljubljane. Nov dan, novo jutro. Je pa petek, tako da jutro je vikend. To, imamo to, lahko gremo nekam na lepše tukaj v statistični regiji. Ne. Če ste pa morda prijavljeni kje druge, se pa lahko zapeljete tudi do tja, če imate tako srečo. Danes imamo za vas zopet pripravljen pester program. Jaz sem tudi že prižgal malce pečko, ker danes se pa pozna, da je bilo kar hladno jutro, kar -8 je pri meni pokazalo. Si predstavljate, sploh ne rabimo več zmrzovalne skrinje. No, upam, da je mojemu mačku Mikiju v redu, ampak saj on je pa že 13 let zuni, tako da je navajen. Samo pa tako super mačjo uto naredil z veliko odejami in dekami, tako da Mikiju je nedvomno toplo in upam, da je tudi vam toplo, ko ste zdajle v naši družbi. Pa da najprej delim z vami, česa vse se bomo dotaknili v današnji vdaji. Res bo pestro, tule bom imel kar veliko gostov, kar 3 goste in še enega preko Skype-a na koncu, tako da bomo spoznali marsikaj in začeli bomo z rokometom. Pri nas bo predsednik rokometnega kluba Aleš Weber, rokometni klub Olimpija. Rokomet. Moj oče je vedno rekel, da jaz bi bil pa dober vratar lahko po rokometu. Verjetno zato, ker sem bil tako širok. Pa tako, čeprav. Mati je pa rekla, joj, sem pa bo ves plav. Ves bo plav, ker ga bodo žoge skozi ga bodo ciljali žogami. Ne. Ampak bomo vprašali Aleša, kako je s tem, ne, če imajo vratarje res veliko modric. Potem se bomo pogovarjali o koži, o mazoljevosti, ne, in kakšen problem je to, kako se ga lahko rešimo, kakaj moramo delati, da bomo imeli lepo in čisto kožo. Jaz sem jo bolj maro mazolov po obrazu, pa kakšnega več kje drugje. Potem pa prehrana in vadba v času karantene z asistentom doktorjem Marko Budlerjem iz ekonomske fakultete. Nam bom nekaj malce več povedal o zdravi prehrani in vadbi, kaj lahko storimo, da ostanemo fit in zdravi tudi v času karantene. Potem pa še moj gost preko Skype-a, Mitja Bosnič, ki je pa vodja festivala Na meji nevidnega, ki je pa festival znanstvene fantastike in čudovito. To je ravno nekaj zame. Ne, jaz imam rad vesolje, jaz imam rad pravlične svetove, tako da se že veselim pogovora in upam, da se veselite tudi vi. Zdaj bi pa malce morda zajadrali, kamor ponavadi zajadramo in to je kam drugam kot nazaj v zgodovino. Zgodovina. Včasih sem vedno mislil, da kakšen učitelj zgodovine ali pa profesor zgodovine. No, sej. Nikoli ni prepozno, kaj ne, nikoli ni prepozno. Še vedno se lahko pišem na kakšna predavanja, na študi zgodovine, na primer, kaj ne, na izredni in potem bi lahko predaval zgodovino, ampak za enkrat pa le takole, kar se je zgodilo na današnji dan. Pa poglejmo, ne, 15. To je fantastično, ne, za vse ljubitelje umetnosti. Molière je umetniško ime francoske klasične dramatike in pisatelj s pravim imenom Jean-Baptiste Poquelin. Poznamo ga kot Molière. Na svet je prišel na ta dan leta 1622 v Parizu. Postal je gledališki igralec, kar je bil takrat hudičev poklic. Hudičev poklic. Sej, poglejte ga, lejte ga, kako je oblečen, pa tele brkice, kama, ne. To nas nagovarja k samim grešnim dejanjem. Zaprli so ga konec preganjanja, pa je doživel, ko ga je podprl kralj Ludvik 14. Se pravi, sončni kralj, on je nedvomno užival v njegovih predstavah, saj so mi bili všeč njegove komedijske vloge. No, evo, tako sem še kar sam predvidel, zakaj mu je bil všeč. Tudi na današnji dan se je rodil pa še en kralj, tako rekoč, čeprav ne pravi kralj, vendar kralj v mnogo katerih srcih. Tako kot je bil baptistični duhovnik njegov oče, je tudi Martin Luther King, mlajši rojen na ta dan leta 1929, stopil po isti poti. Dosegel je volilno pravico za temnopolte državljane ZDA, pomembno pa je vplival tudi na izničenje zakonodaje, po kateri so bili črnci v primerjavi z belci manj vredni. Borec za državljanske pravice je vse zmage dosegel brez uporabe sile. Z retoriko, kot je prav.
Martin Luther King, prav tako na ta dan rojen Drago Grubelnik. V Radljah ob Dravi se na današnji dan leta 1976 rodil slovenski alpinist smučar Drago Grubelnik. V svetovnem pokalu je pravil 87 nastopov v slalomu, 12-krat pa je startal v veleslalomu. V Vengnu je dosegel svojo najboljšo uvrstitev v svetovnem pokalu, ko je se tretjim mestom stopil na oder za zmagovalce. Udeležil se je tudi 3 olimpijskih iger. Pa morda še eno malo bolj mednarodno, pa bomo ostalo prišparali. Ne? Ker danes ima tudi Ivana Orleanska rojsten dan, ne? Če niste vedeli. Ne? O Ivani Orleanski smo pa že nekaj oddaj nazaj govorili, ko je bila pa, nisem vričal, je bila njena posvetitev ali je bila njena smrt ali je bil dan, ko so si ji prikazali vsi te svetniki in ji rekli, ti boš vodila francosko vojsko, pojdi do Dofana in on ti bo dodelil komando nad vojsko in ti boš pregnala Angleže iz Francije. Drugače pa na današnji dan, ne tudi zanimivo, ne Ivana Orleanska se je rojela, ne kralj Henrik VIII, ki je pa ločil cerkev, angleško cerkev od rimokatoliške cerkve, saj mu ni dovolila, da bi se ločil od svoje žene, ki mu ni dajala otrok, mislim, ni mu dajala sinov, ne, otroke mu je že dala, se razglasi za glavo angleške cerkve. In tako nastane, tako rekoč, anglikanska cerkev, v Angliji je kralj glavar cerkve. Tako ima pa tudi danes, na današnji dan, ne, ko se je oče razglasil, se je pa hčerka Elizabeta I kronala za kraljico Anglije v Westminsteru Abbey, ne, se pravi v Westminsteru, tam, kjer se kronajo vsi angleški monarhi in velja za eno največjih monarhov vseh časov. No, pa v Londonu se 1759 odpre British Museum. Tako, pa smo šli malo čez zgodovino, se bomo pa morda spustili še kaj. Na današnji dan se je tudi Wikipedia odprla. Wikipedia je začela delati. Kaj bi brez Wikipedije? Ne? Tudi kakšne take podatke bi veliko težje z vami delili. Pa tako. Kako vam je všeč moja pričeska? Ne? Ba je prihaja tu spet v modo, malo daljše lasje zadaj. Ne? Tako da bom še videl. Kdaj bo imel moj frizer čas za me, bom pa vprašal Maja, kdaj je bil nazadnje pri frizerju, morda se nam pa pridruži tudi ga Rok. Dobro jutro. Dobro jutro, fanta, kako sta Rok, vidim, da potrebuje tudi frizerja, tako kot jaz, simpatično skujstran, šta je še mlad. Je Maj pa kot vedno vidim urejen in široko nasmejan. Tako je. Jaz sem trenutno samo široko nasmejan. Rok, si še malo zaspan. Ja, tudi. Ampak predvsem, sem pa še vedno široko nasmejan, definitivno pa rabim frizerja, to se pa strinjam in vse pogosteje to slišim tudi od drugih ljudi. Čeprav zadnjič, ko smo skupaj delali, sem jaz med oglasi slišal, da te je Maša prav pohvalila tvoje kodrce in je rekla, da kar ostani s tako dolgimi lasmi. Jaz sem imel časti tako. Maša je ena redkih. A ne? Ja, Luka, se spomnim unih tvojih starih slik, veš, sem jih videl enkrat na Facebooku, pa si bil prav simpatičen. Ne vem, ampak ne vem, kako da pol to zleti. Mogoče razmislil o tem. Zleti se nam boj, da lasje vedno manj kodrajo, ne? Pa tudi frizerka mi je dejala, da ne uporabljaj balzama, da to balzam, ne, če damo šampon in pol še balzam čez, da to tudi ni najbolje. Ne vem, morda pa jih ne bi smel fenat, da bi se počasi sušili, zame pa skrbi, da se bom prehladil. A lahko mogoče verjamete, da sem tudi jaz v svojih mladih letih nosil lase do tukaj dol, do ramena. Kaj? In take goste kodre sem jo. Ravno zadnjič sem našel eno fotografijo, lahko mogoče pol celo pokažem, no, če bi si jo želeli videti. Ampak ja, taka prava. Takrat je bila to, kako bi rekel, skoraj prepoznavna frizura argentinske reprezentance z Hernanom Crespom in podobnimi. Mislim, da moramo enkrat narediti, kaj imamo tale pozdrav vseh voditeljev, da naredimo enkrat pogled 10 let nazaj. Ja. Kako so zgledali pred 10 leti? Ali pa 20. To je že, ja, bolj 15-20 let. Ja. Ali pa 25, pa pol pokažemo od Tine Vesne samo uno sliko, kaj je šla mami, ja. Kaj je še fetus bila. Kajti naša Tina Vesna je najmlajša tule v naši ekipi. Rok, kje si pa ti? Aj zadaj jezero, neko zamrzneno jezero. Kaj je toto jezero tam, ja, zadaj zamrzneno?
Ja, je precej zamrzneno. Nisem šel pa še probat, če se da v bistvu že stopiti. Sam ne vem, ne vem, če bi šel. No, glavnem, če me ne bo na drugo javljanje, me pridete iskat na Koseški bajer, a je zmenjeno. Mislim, Rok, v Koseški bajer, verjetno. Če te ne bo ja na drugo javljanje, se mi zdi, da je čisto vse ena. Te pridemo iskat danes, jutri ali pa čez 100 let, kaj ti boš imenitno zamrznil. Ne, sej ne, pač do pomladi boš zamrznil. Ne. Mogoče me bodo potem raziskovali kot mostiščar je danes. O, poglejte ga. Poglejte ga, to še iz časa, ko ni bilo frizerjev. Očitno, ja, to bodo arheologi pa tako domnevamo, da je primenil enkrat v času karantene. O, kako pa to, kolega? Ja, poglejte, kako neurejeno pričesko je. Ma, kaj ti vsi vemo, da takrat je bilo težko dostopati do frizerskih in salonskih storitev. No, pa smo se takole zjutraj bi še zabavno nasmejali. Zdaj je pa čas, da se malo razgibamo. Kaj ne? Tina Vesna je zopet pripravila vaje za nas, tako da predlagam, da gremo na našo jutranjo vadbo, potem pa v oglase. Maj, potem pa aktualne novice, promet in vreme. Ne? Ti boš nedvomno pripravljen, Rok, tebi pa varno pot, kamorkoli si že namenil. Čez jezero. Hvala in se gledamo kasneje. Se gledamo kasneje. Začnimo gibati. Lep pozdrav, nov dan, nov trening. Z mano je Nastja, lepo pozdravljena. Živa, lep pozdrav sem skupaj tudi z moje strani. In ne bo govorili predolgo, bo kar začeli z vadbo. Tako je, jaz upam, da ste vsi že v nizkem štartu, ker danes imamo za vas pripravljeno super vadbo. Okay. Zdaj tako, za začetek bomo začeli z malo bolj nizko intenzivno vadbo, okay? Tako da se nam lahko popolnoma vsi pridružite, tudi starostniki, nobenega problema. Ne rabite popolnoma nič, lahko delate vadbo kjerkoli, kadarkoli, samo sebe rabimo jada, zaupeli vse zlasno težo, fajn je, če imate edino kakšno podlokco za spodi. Kako bo vas javljanje? Predlagam, Začnimo. Da kar začnemo, okej? Okay? Začeli bomo s počepom. Okay. Damo noge nekje v širini ramen in se samo počasi spustimo dol. Zdaj, tukaj pri tem, ko smo v spodnjem položaju, pazimo, da ne prevračamo kolen navznoter, ampak jih ves čas aktivno potiskamo ven. Poleg tega pazimo, da ne uvijamo hrbtenice, ampak ves čas raven hrbet, se spustiš dol in počasi gor. Okay. Tukaj pazimo, da imamo vedno cela stopala na podlagi. Ja? Se pravi, da nas ne nagiba naprej ali pa nazaj. Super. In gremo še dol. O, prozbujajo se mi prijetno nogice. Tako je, da malce se raztegnemo, razmigamo in začnemo nov dan. Tako. Kar gremo še dol. Malce zadržiš in stegneš. Pa naredimo še dva. In zadnji. Ok, zdaj pa, ko obvladamo že počepe, ne? Lahko dodamo še kaj malega zdraven. Okay. Tako da, pazi zdaj, narediš počep, stegneš in se dotakneš z komolcem nasprotnega kolena. Ok, dotik, dol, stegneš. Paziš, da držiš ravnotežje, ves čas stiskaš trebušne mišice. Bravo. Dobar. To je to. Jaz pročutam poletno postavo. Čutimo, ja, six-pack. Kako se delajo six-packi. Do 2, 21. Tako. Mamo, misija. Tako. Ok, najdeš svoj tempo, delaš po svojih zmogljivostih. Super. Malček imaš, ne pozabi na dihanje vmes, ok? Super. Pa naredimo še malo. Gremo še dva na vsako stran. Super. Rotiraš trup. Pa še enega. Ok, bravo. Malce zadihaš, malce stresaš. Zdaj pa gremo na blazino. In se damo lepo na kolena, na dlani. In iz tega položaja bomo istočasno iztegnili nasprotno roko in nasprotno nogo. Aha, okay. Zdaj tukaj
bi jaz mogoče opozorila še na par stvari, tako ja, super. Da, ko smo v tej poziciji, se nam ne usloči hrbtenica navzdol, ampak aktivno stiskaš trup, ok? Stiskaš trebušne, ja. Stiskaš, te malo dnese. Tako, greš malo na stran, ja? In istočasno stegneš, paziš, da ne narediš loga v spodnjem delu hrbta, ampak samo do tukaj. In greš spet dol. Pa malce zadržiš in spet dol. Paziš na držo ves čas. Super, pa gremo še. Držiš, stisneš in dol. Po želji lahko narediš prvo na eno stran in na drugo, ali pa menjaš. Poskušaš dvigant roko vsaj do nekje, do višine ušes, če gre. Glava podaljša hrbtenice, ja, se pravi, ne gledaš gor, ne gledaš dol, ampak samo naravnost. Jaz tako pridno delam, da sem kar tiho. Sem ne morem komentirati, ampak ful dober. Ja, počutam, ni preveč hudga, ne? Vse se mi prijetno zbuja. Celo telo. Pa še malček. Če ti je to preveč enostavno, težja varianta, da v bistvu, ko stegneš, se dotakneš s komolcem kolena. In spet stegneš. In se dotakneš, ok? Tukaj je res pomembno, da stisneš trebušne, izdih in ponovno stegneš. Super. Pa probamo še to varianto. Poskušaš narediti vsaj 10 z ene strani, pa 10 z drugo. Ja. Držimo ravnotežje, to dosežemo tako, da v bistvu stiskaš trebušne mišice ves čas. Super. Ja. Ok. Zdaj pa, se bomo ulegli na hrbet. Jaz se bom kar tako iz te strani. Ok. Se uležemo. Zdaj pa, iz tega položaja, dlani imamo na tleh, samo dvignemo boke čim više, zadržiš in odložiš. Tukaj je najbolj pomembno, da ne krivimo hrbta, se pravi, s celotnim hrbtom smo na podlagi. In samo upognemo medenico navznot, dvignemo, stisneš zadnico, zadržiš in odložiš. Zdaj, če imate mogoče pri sebi kakšen stol, karkoli, lahko si malček otežite vajo, pa date v bistvu noge na višje in tako izvajate. Aha. Super. A pa če recimo, če imamo stola, da imamo samo eno nogo gor? Tako, isto, stegneš. Ja, tako je poznati razliko, ne? Da je malček bolj zahtevna. Super. In še delaš. Stisneš. In dol. Paziš ves čas medenica obrnjena navznot. In dol. Ko greš gor, paziš, da ne greš preveč. Aha. Da ne vključiš hrbta, ampak tukaj je point res, da dela samo zadnja loža. In greš. Gor. Super. Evo. Čas imamo ravno še za eno vajo. Ravno še za eno, no super. Aktivirali noge, isto kar celo telo. Potem pa najboljš, da nadaljujemo z našimi six-packi, ne, že če smo se podali na to misijo. Ok. Ležimo na hrbtu. Zdaj pa, dvignemo noge nekje, da jih imamo do 90 stopinj. Roke damo za glavo. Zdaj pa izmenično stegnemo eno nogo dol
in se dotaknemo nasprotnega kolena s komolcem. Spet dvigneš in zamenjaš stran. Ne pozabiš na dihanje. Izdih in spet dol. Super. Ves čas aktivno stiskaš trebušne mišice. Super. Pa pejmo še malo. Bravo. Tukaj se pa res čuti, ne? Aha. Vrhunsko. Ker že malo peče. Res. Poletje 2021. To bo noro. Že kar zima 2020. Pa gremo še vsaka stran, dva. Paziš na dihanje. Okay. Prav prijetno. Super, Nastja. V 10 minutah sva se zelo dobro ogreli, pripravili na dan. Upam, da so se gledalci in gledalke tudi. In mislim, da zdaj gremo res tako nov dan. No, super. Super, se gledamo naslednjič in telovadimo. Hvala lepa, adio. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec.
Dobrodošli nazaj v naši družbi, tule v studiu Figovec. Upam, da ste se dobro razgibali, kajti pomembno je, da smo razgibani in da športamo. In z mano je tudi že moj prvi gost, predsednik rokometnega kluba Olimpija, Aleš Veber, s katerim se bomo pogovarjali takoj po aktualnih novicah prometu in vremenov z našim Majo. Maj, lepo pozdravljen. Živjo, pozdrav obema. Bom kar začel z novičkami, ker imamo eno tekočo, kakor smo videli prejle našega roka, lahko se na območju Koseškega barja spet nemoteno sprehajamo. Se so v celoti odpravili omejitev gibanja. Zadnje preverjanje vzorcev z brežin je namreč pokazalo, da pticam zelo nevaren virus aviarne influence tam trenutno ni več prisoten. Z rednimi testi bodo sicer nadaljevali vsak teden, da se bodo ob morebitnem ponovnem pojavu pristojne službe lahko bolje in hitreje odzvale. Obiskovalci Koseškega barja pa lahko k preprečevanju ponovnega pojava virusa zelo veliko prispevamo s tem, da ne hranimo ptic, saj s tem preprečimo preveliko gostoto ptic na bajerju. Je pa treba še vedno vas bi rad opozoril, da se na bajerje in jezera ne hodi, debelina ledu ni primerna, kakor smo videli nedavno, tako da prosim previdno okoli bajerjev in jezer, na njih pa predlagam, da sploh ne stopite. No? Tako, pa bom šel še kar k prometu na hitro na ljubljanskih vpadnicah in v Ljubljani ni nobenih večjih prometnih konic ali zastojev. Je pa zaradi prometne nesreče na štajerski avtocesti med Lukovico in Blagovico proti Mariboru zaprt vozni pas. Zaradi okvare tovornega vozila pa je na dolenski avtocesti med priključkoma Višnja Gora in Grosuplje vzhod proti Ljubljani zaprt počasni pas. Od danes, 15. januarja, pa bo vsak dan med 6. in 18. uro, se pravi med 6. in 6. prepovedano prehitevanje tovornih vozil nad 7,5 tone na avtocesti med Koprom in Šentiljem v obe smeri. Prehitevanje bo dovoljeno le na odsekih, kjer so trije vozni pasi v isto smer. Še vedno pa velja popolna zapora ceste dveh cesarjev med cesto v mestni Log in Barjansko cesto. Še hitro k vremenu. Danes bo pretežno jasno, le sprva na zahodu še zmerno oblačno. Na Primorskem bo pihala še šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od -2 do -3, na Primorskem okoli 8 stopinj Celzija. Jutri pa bo na zahodu pretežno jasno, drugod bo zmerno, na vzhodu pa tudi pretežno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo celo od -12 do -4, ob morju neka pozitivna nula, najvišje dnevne pa od -3 do -1, na Primorskem pa se bo dvignila temperatura vse do 6 stopinj Celzija. Tako, to je vse iz moje strani za tale prvi blok in bom besedo predal kar hitro nazaj Lukatu in njegovemu gostu iz rokometnega kluba Ljubljana. Najlepša hvala, Maj. Ja, sončno bo pa tudi hladno. Končno. Pa, ja, končno. Ali? Končno. Danes sem se ravno pogovarjala zjutraj, kako lepo je, ker se že zdaj, ko delamo, kaže sonce. Ne? Ti čutiš razliko tamle pri tebi, ki si čisto zunaj, tako rekoč. Se že vidi na stavbi od metalke sončne žarke, kar pa pomeni, da bo moral tudi kmalo spustiti zaveso tuli za nami, ker se bo v studiju preveč bleščalo. Tako. Maj, se vidimo zopet po prvem bloku, ko končava z Alešom pogovor, mi pa zdaj le na hitro v oglase, po oglasih pa predsednik in višji trener rokometnega kluba Ljubljana Olimpija Aleš Veber. Se gledamo. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v Nepremičnina. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen.
gledal. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Vidva stručkota, kaj je to 4K? UHD! T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Dobrodošli nazaj tukaj le pri nas v studio Figovec in z menoj je že moj prvi gost Aleš Veber, predsednik rokometnega kluba Ljubljana Olimpija in tudi višji trener in lahko rečem, ko sem ga spoznal, da je kar visok. Aleš, dobro jutro, lepo pozdravljen. Dobro jutro. Tako vidim, da si dobre volje. Pa ja, vedno. Ne? Zjutri je najlepši. Zjutri je najlepše. Ja. Kako pa drugače? Zdaj v teh korona časih nimate toliko treningov? Ne, v bistvu jih sploh nimate, ali? Načeloma sploh nimamo treningov, ja. V Tivoliju, v tej organizirani obliki nimamo treningov, imamo treninge preko Zooma. Preko Zooma? Ta popularna varianta treningi nadaljavo, delo nadaljavo, vse nadaljavo. Ne. Tako da danes je vse nadaljavo in moraš biti pozoren na vsak okenček posebej, če dekleta pridno delajo vaje. Pa ne, pa bom rekel tako, ne, da imava ženo, ki sva trenerja, ne, imava na vsakem treningu tam 30 plus deklet. In sva zelo zadovoljna, v bistvu vse imajo prožgane okenčke, vse delajo. Se mi zdi zaradi tega glih, da ki hočejo biti malo v stiku z vsemi skupaj, ne, tako da ja, delajo normalno, brez problema. No, to pa je. Drugaj pa drugače začnete s treningi. Imate zgodnje jutranje treninge tudi? Ne. V običajnih časih? Ali običajni to čas je v pol štirih. V bistvu glih tako lepo usklajujemo šolo pa trening. Ne? V bistvu punce imajo konc šole in pridejo iz šole na trening in grejo potem domov in imajo čas za učenje. Tako da nam je ta ura pol štirih do šestih imamo tako nekje termin v hali Tivoli je idealna za punce. Ne? Tako. Pa da bo vsem bolj jasno, Aleš, nam razložiš malce o zgodovini vašega kluba. Imate kar bogato zgodovino. Kdo pravzaprav ste? Ne? Ste ženski rokometni klub. Absolutno, ja, ženski rokometni klub. Veliko nas, v bistvu dobivamo vprašanja, če treniramo tudi fante, moške, ampak ne, mi smo izključno samo ženski rokometni klub. Od samega začetka pa do danes, se pravi, ni bilo moških. 49. leta smo ustanovljeni, čeprav v Ajpesu sem zavidel, da smo 76. pravzaprav, ne. Ampak, ok, mi vlečemo pač to letnico, 49. se je začele korenine tega kluba in smo prišli do sem, ne. Se pravi, nekdanja Jugoslavija, Slovenija, potem pa zdaj takole. Delam. In se igra rokomet. Se igra rokomet, ja. Kakšno imate pa drugače selekcijo znotraj kluba? Ne? Koliko imate vseh aktivnih igralcev?
Aktivnih igralcev je zdaj le igralk je v bistvu v tem trenutku 104 aktivne igralke. Ja, veliko igralke je v bistvu in 5 članov, 6 članov kluba. 5 trenerjev pa še 1 član uprave, ker ni trener. V bistvu drugače pa vseh nas 5 trenerjev tudi dela v klubu, v upravnih organih, samo ta oče od ene izmed igralk je v upravi. Tako. In vidva sta edina moška? Vidva sta edina moška v bistvu tako v organih kluba. Ja. Zdaj, jaz sem kot edini še trener, ostalo pa so vse trenerke in punce. Tako so tudi trenerke iz vaših rokometnih voda, ja, iz vaših... Absolutno, kluba. Ja. V bistvu vse trenerke so nekdanje igralke. Tukaj je se prav žena moja, Marjeta Weber-Marton, ki je včasih igrala za rokometni klub Olimpija od samih začetkov. Pa Mira Milošević, ki je tudi bila njena soigralka in sta skupaj igrala v bistvu v nekdanjih članskih ekipah, se pravi še nazaj v nekdanji Jugoslaviji, pa na začetku v samostojni Sloveniji takoj. Potem je tukaj še Mateja Ivanc, ki je tudi trenerka ene izmed ekip, je pa začela na Krimu, pa se nam je zdaj pridružila v bistvu že 4-5 let, v bistvu od samega začetka, ko delamo zdaj pač to novo zgodbo, je z nami. Pa potem imamo še Katjo Zupančič, ki dela na osnovnih šolah, pa v rokometni šoli, ki je pa tudi trenirala rokomet na bivšem polju, ki je nažalost razpadel, pa v Celju, pa je zdaj pri nas tudi. Ne? Tako da sami izkušeni trener in trenerke. Bom rekel tako, ne? Trenerke in trener, ker v bistvu če jaz samo pomagam, no, pravzaprav zraven. Ja. Ker kdo pa vse igra v bistvu pri vas? Kdaj začnejo lahko? So to že osnovno šolke, ki se vam pridružijo, pa potem naprej kadeti, mladinci, člani? Ja, v bistvu trenirajo na osnovnih šolah, ne, načeloma v sklopu krožkov trenirajo. Potem se nam pa pridružijo v rokometni šoli, to je pa od, bom rekel, 10. leta ali pa celo 9. leta naprej, tam nekje do 12. leta. Se pravi, od 9. do 12. leta imamo rokometno šolo, ki je čista netekmovalna zadeva. Se pravi, tam se otroci spoznavajo športom, bom rekel tako. Ne? Žoge, koordinacija, vse te zadeve. Ne? Ni nobenega pritiska, bistvo je, da se samo uživa. Potem pa pridajo v klub, se pravi, od 12. leta do 14. leta jih počasi uvajamo v tekmovalni šport, se pravi, to so starejše deklice A pa B. Potem so pa kadetinje, mladinke, članice. Se pravi, kle, kadetinje, mladinke, pa članice, to je pa potem že, bom rekel, malo bolj resna zadeva. Ne, tam gre pa potem za res. Ja, v bistvu pri kadetinjah se začne neka selekcija, bomo rekli temu, ne. Potem pri mladinkah je že zelo resna stvar, ker večina mladink igra tudi že za člansko ekipo, ki nastopa v drugi ligi, tako da tam je pa stvar v bistvu čist zares. Ne. Bom rekel, ni profesionalna, ne, ampak se igra pa resni tekmovalni rokomet. Ja. Tako, no, sej, vedno je treba biti malce resen, ne, ko se tekmuje. Pa ja, pa sej, bom rekel, te punce probamo takoj naučiti, ne, da znajo živeti s športom, ne, da v bistvu usklajujejo šolo, svoje življenje pa šport. Ne? In vidimo, da deluje stvar zelo dobro. Ne? Takole, rekel si 104 članice, ja. Ne, da imate. Ne, to je veliko deklet. Ne? In zdaj, imajo dekleta kakšne oboževalce? Pridajo na tekme, ko so bile tekme. So tam kakšne, imate navijaško skupino, moško potem tako. Dejmo, punce! Pa... Ali so to bolj očetje in bratje? To so, ja, to so, bom rekel, pri teh mlajših selekcijah so to izključno starši, ne? To so pač družinski člani. Potem pa, ko gre malo višji gor, pridajo fantje, pridajo tudi drugi oboževalci, bom rekel temu. Ne? Pridajo iz sosedne dvorane hokejisti pogledati, pridajo včasih nas pogledati odbojkari, ki so v isti dvorani, ki mi. Drugače pa večer manj to, ja, družine pridajo pogledati. No? Tako, nimamo nobenih takih organiziranih navijaških skupin. Je pa res, da se nabere na teh naših tekmah, bom rekel še posebej na tekmah z mestnimi tekmicami, s Krimom, ne, je to dodobra čez 100 ljudi bilo. Ne.
tam. Mislim, da je bilo največ ljudi, je bilo okoli 200, ko smo igrali mladinske tekme pa kadetske tekme. Tako da lahko tudi kar bučno navijanje. Ja, zelo zanimivo je takrat, zelo. Mislim, Hala Tivoli je kar, bom rekel, ta tribuna proti Celovški cesti je kar lepo napolnjena. A si opazil ti kakšne razlike, ne, ker ti si verjetno treniral z moškimi ekipami, ne, včasih v mlajših letih, ko si bil še sam aktiven igralec in kakšne so morda tako kaj razlike, kako se dekleta obnašajo v ekipi in kako se moški obnašajo v ekipi, ne? A so moški bolj tako bratje med sabo, prijatelji, punce pa nekako tako ratejo take sestre, se podpirajo med sabo? Ja. Bom rekel, da zdaj, če me kdo vpraša, če bi šel kdaj moški rokomet delati, ne bi šel nikoli. Ker mi je resnično delati s puncami, ne, neverjetno dobra zadeva. Ne. Zelo učljive, zelo tekmovalne, bom rekel. Ne. Marsdo misli, da ne morejo toliko kot moški, pa jaz upazujem, da lahko veliko več tudi naredijo kot moški. Ne. Bom rekel, ekipa, super se držijo skupaj, super se družijo, spet je specifika malo drugačna, kot pri moških, ni to tist. Bom rekel, so bolj ranljive, bolj rabijo mogoče malo drugačen pristop. Malo več poslušanja, malo več pogovarjanja, ampak drugač je to, jaz jih enačim z moškimi. Resnično, delajo lahko vse enako, kot moški. Ne, ni nobene razlike. Ker tudi pri samem rokometu v bistvu ni nobene razlike med ženskim in moškim rokometom. Ne? Žoga ni nič manjša. Žoga je manjša. A je manjša? Je, v članski kategoriji pa v mladinski kategoriji je manjša žoga. Ne? V bistvu mi pravimo trojka, jo moški uporabljajo, dvojko punce uporabljajo. Ne? Ženske je malo manjša. Ne? Ampak drugač, ja, razlika ampak, je... Ampak vrata so pa enak velika, ne? Golje pa vse enako. Se pravi... Ampak a ni pol v bistvu za žensko vratarko težje braniti, ne? Ker ima manjšo žogo načeloma za zbit. Ja. Načeloma, ja. Ja. Načeloma je težje braniti. Bom rekel, po drugi strani pa spet lažje, ker imajo moški pač hitrost strela veliko večjo. Ne? Čeprav takole zele, ko gledamo primerjave, tudi punce kaj dosti ne zaostajajo za moškimi pri hitrosti strela. Ne? Pa punce se mi zdi, da imajo še več tega šestega čuta. Na podzavestno bolj predvideva, kam bo žoga letela mogoče. Tudi mogoče, pa v bistvu takole zdaj, ko gledam, ko spremljam zadnja leta moški in ženski rokomet, bom rekel, da v moškem rokometu je veliko več same fizike, več moči je vloženo v ta rokomet, medtem, ko pri puncah je veliko več tehničnega rokometa, bom rekel. Več elegance. Bom rekel, ja, da je men osebno gledati lepš ženski rokomet, kot pa moški. Iz tehničnega vidika. Ne? Ker tam je res izlučno sila. Ne? To je sila, čeprav tudi pri puncah vse več prihaja do izraza neka moč fizična. Ne? Samo še v končni fazi je še zmeram, če gledamo te top ekipe na svetu, je to čista tehnika, veliko teka, veliko tehničnih podaj vsega. Ne? Bom rekel več kot pri moških. No? Več kot pri moških. No, bova še kakšno rekla na to temo, zdaj le se bomo pa na hitro premaknili v oglase, po oglasih pa za Lešom. Nadaljujemo pogovor o rokometnem klubu Olimpija in kaj to pomeni biti rokometašica. Se gledamo. We'll be right back.
Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. Anymore, anymore. Dobrodošli nazaj, z Alešom Vebrom se pogovarjamo v rokometnem klubu Olimpija. Poglejte, kdo nas je pa presenetil, tukaj je naš terenski novinar Rok. Rok, pozdravljen. Saj bi te notri spustil, ampak sej veš, COVID pa to, smo lahko sam dva v studiju. Sej vem, da te zebe, ampak si se nedvomno dobro oblekel. Ti se kar budi naprej na tvojo naslednjo lokacijo. Aleš, midva se pa vrniva nazaj k najnemu pogovoru. Pa, če bi nekaj še v klubu spregovorila, vi ste klub prevzeli leta 2014, 14, ne, zdaj vaša administracija. Ste pa prevzeli tudi kar nekaj dolga, ki ga je klub imel takrat in ste morali do danes klub tako rekoč sanirati. Kakšna je pa ta zgodba? Ma v bistvu, bom rekel tako, točno je 2013 septembra smo prišli v klub, ta ekipa, ki je zdaj. Ne? Takrat je imel klub, člansko ekipo je razpustil, ker je bil pač v takih dolgovih, da enostavno je bil na robu preživetja. Ostale so samo kadetinje, starejše deklice B, pa A, pa prepeljali smo iz šol ekipo mlajših deklic. To je to. To je klub, kar je bil takrat, ko smo ga dobili v roke nekako. Potem pa leta 2014 smo pa dokončno prevzeli klub, smo v bistvu skupaj starši naredili neko izredno skupščino, pa prevzeli pač vodenje kluba. Ker nismo še niti točno imeli čistih podatkov, koliko je v bistvu resnično računovodsko stanje vsega bilo. Vedeli smo samo, da je klub bil v blokadi za 26.000 evrov, nekaj tazga, ampak tako, lepa cifra, ne? Potem pa, ko smo preleteli na cifro 140.000 evrov, enostavno nismo. To je že en stanovanje. Ja, mislim, številka je bila res nora. Ne? In tudi mi, ko smo se takrat spraševali, kaj naresti, ali klub dati v stečaj, pa nekaj novega delati, ali ne, ne? In smo tehtali možnosti. Ne? V bistvu. In potem smo se odločili, da gremo pač v neko res noro avanturo. Ne? 140.000 evrov je vse denar. Ne? Kar nekaj denarja, ja. Ja. In to le v šestih letih, ne? Zdaj, ker klub je zdaj posaniran. Klub je zdaj posaniran. V bistvu takrat sva s kolegom, da smo sploh si lahko na razpis mestne občine prijavili, sva mogla, v bistvu oba dva sva vzela kredite in sva dala 16.000 evrov svojega vložka v klub, da smo pokrili dolg do mestne občine Ljubljana, do športa Ljubljane. Potem smo pa začeli hoditi do upnikov, pisati pisma. Bom rekel, da smo bili ma res fenomenalno uslišani strani upnikov in smo nekako se zmenili, da obročno odplačujemo vse dolgove. Ne. Tako da, ja, šest let, v šestih letih smo uspeli spucati v bistvu to zadevo do zunanjih upnikov. Kolega mojega smo uspeli splačati, zdaj sem v bistvu na vrsti sam še jaz, pa Marjeta, ki je bil še tester klub dolžen denar, tako da. Ampak to me ne skrbi, ker pač vem, da kako delamo, kje je denar, vse te zadeve. Ne? Tako delate dobro, ne? Novi člani prihajajo, navdušujete vedno znova po osnovnih šolah, gimnazijah, da novačite nove igralke. Tako, mislim, nimamo več nobenega strahu. Bom rekel, prej smo še živeli v strahu, kako bomo. A bomo sploh lahko ali ne bomo. Zdaj enostavno res nimamo več strahu. Vse je na nuli, vse gre naprej. Ne? Kako je pa kaj sponzori? Rabite še kakšnega
Ne? Rabimo zdaj, sponzorje zmedno. Ne? Zdaj le, ne, sponzorje, evo, če poslušate. Sponzorji bojo težko, ne? Mislim, v tem času sem tako zelo realen, kar se tega tiče. Ta čas, ki je prišel, pa že prejšnja leta niso bila glih, bom rekel, bogata sponzori. Delujemo dobesedno brez sponzorjev. Mi imamo nekaj donatorjev, pa iz poznanstv, službenih, pa tega, čist osebna zadeva, pa starši. To je to. Lahko pa gledalce nagovoriva, ne? Da lahko pa donirate vašega 0,5% dohodnine, morda rokometnemu klubu. Zdaj že pa je 1%. Zdaj že 1%. Ja, zdaj pa pogovarjajo se nekaj tudi, da boš lahko do 2, sem nekaj zasledil nekaj. To je to, ne? Ker bom rekel, da dobivamo, ne skrivam, 1400 evrov smo dobili samo od donacije do dohodnine, ne? Letos. Tako da hvala starši. Resnično, hvala starši. Hvala starši, hvala športniki. Hvala vsi podporniki. Ne, in, ja, mi tako funkcioniramo. V bistvu čist, kar pride, to delamo. Ne. Tako. Ste tak klub družbe. Ne. Tam se družijo, starši se družijo, otroci se družijo, ljudje, ki vas gledajo, se družijo. Ja. Skrbite, da je družba bolj razgibana. Ne, in zato je tudi prav, da vam družba kaj vrne kdaj in pomaga. Pa sej, bom rekel, nam pomaga. Mi se imamo res tako za družinski klub. Ne? Ker vsi starši, ki pridejo zraven, v bistvu tudi pridemo, ker moje najne dve hčerke isto igra takle zraven, pripeljajo otroke in z nami sobivajo. Točno vejo, vsak starš, ki pride, do kam lahko gre. Ne? Se pravi, do kje so njegove meje, pa kje imamo potem treneri svoje stvari naprej. Ne? Pa bom rekel tudi tako, ne, da same punce starše omaknejo stran. Se pravi, same punce povejo staršom, lejte, vi ste tam na tribuni, ne? In to je to. Ne? Vi navijate za nas, vi nas pelete na tekmo in je to. Mi pa igramo kaj rokomet in se zabavamo. Ne? Drugač pa se vsi skupaj zabavamo. Bom rekel, res ena gromozansko velika družina je to. Ne? Čista. Starše opnemo v delo, starši z nami živijo. Ne? Res, neverjetno. Ja. No, to je pa lepo slišati. Ja. Kakšne so pa kaj želje vaših članic, igravk za naprej? Pa bom rekel, da v bistvu, ko smo naredili člansko ekipo, se pravi po 5 letih, ko smo jo naredili spet znova člansko ekipo, ko smo imeli toliko kadra, da smo lahko naredili, smo se takoj prvo sezono uvrstili v prvo ligo. Smo se pravi zmagali ena B ligo, smo se uvrstili v prvi sezoni v prvo ligo. Samo pa pride do tega, da je pač kle spet denar, finance, ni sponzorjev, ni donatorjev, po drugi strani pa nočemo je mrt denarja, ki je namenjen mlajšim selekcijam za člansko ekipo. Ne? Ker vemo, kaj se lahko zgodi, tako da smo se takrat odločili, da pač ne gremo, ker finančno nismo bili dosti močni. Pa da se ne bo zgodovina ponavljala. Da se ne bo ponovil, tako ne, pa tudi nepošteno je do teh punc, ki so v spodi, da jim jemljemo njihov denar. In v končno fazi do staršev samih. Ne. Tako da smo se odločili, da ostanemo v tej drugi ligi, ena B ženski ligi. Punce normalno trenirajo. V bistvu nekaterim puncam je še boljš, ker hodijo na fakultete, srednje šole, pa jim ne jemlje toliko časa. Ne. Ampak, ja, imamo zmeram načrte, da bi šli v prvo ligo. Ne skrivam tega, to je dejstvo, ne. Tako, in jaz se tudi nadejam in vam želim, da pridete v prvo ligo, upam, ne, ja. Da še ukrepite vaše vrste in klub povzpnete še višje po lestvici. Aleš, najlepša hvala, da si vzel čas, da si nam prišel predstaviti vaš rokometni klub. Drugače, kje vas lahko najdejo, tisti, ki jih zanima? Zdaj le res, da ni treningov, pa to morda pa si lahko kaj zanimivega preberajo na vaši spletni strani. Na spletni strani, tam imajo vse kontakte, v bistvu telefonska številka je moja, tako da dobijo mene direkt. Z veseljem se vsakmu oglasim, z veseljem vsakmu pomagam, povem, kje nas dobijo, tako da vabljeni, res, resnično vabljeni. Še posebej po tem času, ko bo zdaj recimo temu, da se bojo začeli ukrepi sproščati, pa da bojo začele punce lahko trenirati, da pridejo te nove članice se malo razgibati. Da pridejo te nove generacije se malo razgibati, ker so predolg časa že zaprte doma med 4 stenami. Predvsem pa predolg časa gledajo samo računalnike pa telefone. Pa te da se bomo lahko čim prej spet videli v dvorani. V neki normali, ja. In skupaj z vami.
ja. navijali. Ja. Aleš Weber, najlepša hvala, da si bil v naši družbi in pa seveda, če bo pa kaj novega, pa lepo kliči in takoj te pokličemo nazaj. Ali bomo pa mi prišli, kakšen trening kdaj posneti. Super. Ali pa kaj takega. Vabljeni, kaj desnično vabljeni na trening. Ja. Se lahko prijete tudi z nami malo. Razgibati. Absolutno. Tako, te držim za besedo. Dobro. Ne, se bomo prišli. Hvala, da si bil z nami. Mi na hitro v oglase, pa v oglasih bomo pa rekli eno o mazoljih. A imajo kakšne punce, mazolje? No, no, potem si bodo pa lahko ugledali tudi naše naslednjo gostjo, ne bo to prišlo še kako prav. Mi pa v glase, se gledamo. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi vam predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Servirna deska. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, iz navadne robinije ali trnate gledičevke izrežemo desko in nogice. V nogice in desko najprej zavrtamo luknje. V luknje nanesemo lepilo, ustavimo moznike in desko ter nogice stisnemo s sponami. Desko in noge še pobrusimo ter naolimo z oljem za lesene površine, ki bodo v stiku s hrano. In voilà! Servirna deska. Primerna za klobase, sire in ostale delikatese. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Takole z nami je bil Aleš Weber, predsednik rokometnega kluba Ljubljana Olimpija. Zmenuje pa že moja naslednja gostja, s katero se bomo pogovarjali o čisti koži, o mazoljih. In da to morda ni samo več najstniški pojav, še preden gremo pa na zdravje, pa aktualne novice z našim Majo. Maj, izvoli. Pozdravljeni. Aktualne novice so, da imam mazolje. Ne, hecam se. Uporabniki oskrbe s pitno vodo boste v začetku januarja skupaj z računi za december 2020 dobili tudi
obvestila, v katerih vas bodo skladno z določbami pravilnika o pitni vodi in z vsebino strokovnih priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje obvestili o načinih in rokih obveščanja uporabnikov pitne vode v posameznih primerih. O načinih obveščanja lahko več preberete na spletni strani vukasnaga.si, kjer vam tudi predlagajo, da se prijavite v sistem obveščanja preko SMS-ov in e-pošte. Pa vam bom kar predal en kontakt oziroma dva, in sicer telefonska številka za Voka Snago je 01-580-8100, vodovodni in kanalizacijski sistemi. E-mail pa je vokasnaga@vokasnaga.si. Pa še malo k umetnosti. Društvo likovnih umetnikov Ljubljana je pripravilo nov likovni projekt, ki umetniško delo predstavlja v javnem prostoru. Galerija je v tem primeru obrnjena kocka, saj ne gre več za beli galerijski prostor, v katerem so dela, temveč gre za kocko, ki jo obhodimo in na njenih stranicah opazujemo likovno delo. Razstavišče na prostem s svojimi vnaprej določenimi štirimi dimenzijami, ne štirih ploskov, od ustvarjalca zahteva temeljit razmislek in prilagoditev. Galerijska kocka stoji na ploščadi v centru Ljubljane, ki jo imenujemo Ajdovščina. Na njej pa razstavlja akademski slikar Bojan Bensa, ki je razstavo ustvaril na osnovi svojih slik, ki so izvedene v tehniki olje na platno. Mogoče, Luka, ti vidiš tole kocko tamle? Sem ravno hotel reči, da jo vidim, ker takoj, ko si omenil, kje stoji, sem pogledal in evo, tamle je in ravno ta slika se vidi. Morda, če kamero, če bodo malce zarotirali kasneje, se bo pa tudi videlo. Super. Maj, si imel probleme kot najstnik z mazoli morda? Ne, če sem iskren, so se mi mazoli začeli pojavljati šele, ko sem zahodil v 20. leto. Tako da, ne vem, mogoče lahko tudi kaj na to temo povesta. Ja, si imel pozno puberteto očitno. Ne? Verjetno, ja, ki traja že vsaj 20 let. No. Ki traja že vsaj 20 let. Tako je. Maj, najlepša hvala, se slišimo zopet kasneje. Se gledamo. Z prometom, se gledamo. Ja, res, o mazoljih bomo govorili in mazolji so kožna bolezen, ne, ki presti skoraj da vsakega v najstniških letih, se pa zadnje čase pojavlja tudi pri ljudeh, ki so stari 30 in 40 let in zakaj do tega prihaja, kako se lahko s tem soočamo in skrbimo za našo kožo, bomo pa govorili z našo gostjo. Lepo pozdravljeni, dr. Tanja Planinšek-Ručigoj, vi ste specialistka dermatovenerologije in predstojnica dermatovenerološke klinike UKC Ljubljana. Lepo pozdravljeni, pozdravljeni v naši družbi. Kako je jaz zdaj res z mazolji in mladimi v puberteti, jih več ali manj vsi doživimo, da ne rečem preživimo? Praktično ja, več kot 80% najstnikov ima mazolja v kožo oziroma težave z aknami, ki so vnetna kožna bolezen. Tako kot ste pa omenili, se pa pojavlja tudi v kasnejših letih, predvsem zaradi, lahko bi rekli, našega načina življenja, vpliva hormonov, prehrane. Tako ugotavljajo v Ameriki, da približno 20% žensk med 50 in 60 letom ima še vedno ali pa znova ali pa na novo težave z aknasto kožo. Ker meni je ravno moja prijateljica včeraj povedala, tukaj, lej, kaj si mi en mazolj naredil, ne? Tukaj na vratu, ne? In je ravno v teh letih, sem rekel, no, ni to super, ne? Lej, kako si še zmeraj mlada, ne? Kot za osrednjo šolo. Ja, morda so mesta pri mlajših in starejših, kjer se pojavljajo te mazolji, nekoliko drugačna. Potem, ko imajo najstniki ali pa recimo v puberteti, je največ mazoljev na obrazu, čez 90%, čez 60% na hrbtu, se pa v teh poznejših letih pojavljajo spremembe predvsem okrog ust, tako kot ste že omenili na vratu, a ne? Manj na licih oziroma čelu oziroma če že na spodnem delu lic. Ker jaz sem ji rekel čisto laično, ne, jaz sem rekel tako malo logično razmišljal, jaz sem rekel, pa ja, pa zdaj imaš višje vrate poloverja, šale imaš okrog, ne, morda se bolj znojiš okrog vratu, ne, pa ti kakšen mazoljček zraste, ki je. Ne? Ker jaz tudi recimo moram reči, da jih nisem imel, ne? Kot najstih po obrazu. Toliko poleti sem je pa rad postegnih, ne? Kakšen naredil, ko sem veliko se znojil po nogah.
Čeravno so tisti morda mečkeno drugačni po telesu, druge, razen seveda po hrbtu pa po prsih, kjer se lahko pojavlja te pravi mozolji. To, kar ste vi omenili, je pa bolj zaradi vročine in zaradi znojenja, kar vidimo recimo tudi pri bolnikih, ki veliko ležijo poleti, nekakšni gumijasti podlage včasih, čeravno to več ni zaželjeno, imajo po hrbtu takšne spremembe. Sicer pa hormonski vplivi, kot smo omenili, lahko recimo neredno uživanje kontracepcijskih tablet, potem to nesorazmerje med progesteronom in estrogenom, ženskimi spolnimi hormoni in pa seveda več moških spolnih hormonov, androgenov, povzroča mozoljavost. Potem pa različna prehrana, stres, ki deluje na našo nadledvičnico in te hormone, stresne hormone, ki se izločajo in te potem vplivajo na neravnovesje oziroma neuravnovešeno izločanje loja in potem seveda mozolje. Kako pa naj mladi pravilno skrbijo za svojo kožo, recimo od 12. leta naprej, ne, pa vse potem do danes je verjetno dobro, če ohranjamo potem kar iste navade, da skrbimo dobro za našo kožo. Se strinjam, še zmeraj nas pa morda kozmetična industrija preveč bombardira z različnimi preparati in morda nekateri celo zato pretirano skrbijo za svojo kožo, v resnici povzročijo težave. Gre za to, da loj oziroma sebum, ki se izloča iz žlez lojnic oziroma sebacialnih žlez, povzroča, da je naša koža mehka, voljna, na nek način tudi elastična in sijoča. Če pa seveda tega loja preveč, pa pride do težav. In če mi bolj čistimo našo kožo, se seveda več loja izloča, ker ga koža potrebuje. Zato mora biti to ravnovesje ravno pravo. Zato se svetuje, da se koža umiva z mlačno vodo, brez uporabe mila, zato ker ta koža, ki ima veliko loja oziroma seboma, je že tako alkalna. In dodatno ta mila, ki so po večini alkalna, potem povzročajo še težave. Se pravi, zjutraj se koža umije zato, da se pač umije vse tisto, kar se čez noč nabere, da se te pore ponovno odpro, zato ker ko se loj nalaga na koži, na nek način mečkeno zadebeli to kožo in seveda zadebeli in zapreta izvodila žlez lojnic in zaradi tega potem pride posledično do vnetja v teh samih žlezah, kjer se seveda razmnožujejo tudi bakterije. Zvečer se pa svetuje, da se koža spet umije, to pa zato, da odstranimo vso to nesnago, bi lahko rekli, ki jo čez dan pridobimo na obraz. Potem pa seveda ne smemo uporabljati premastnih krem, zato ker je naša koža že mastna na nek način. Se pravi, bolj se svetuje kakšne kreme, ki so na vodni osnovi oziroma fluidi se lahko tudi uporabljajo. Potem, kar se tiče čiščenja kože, so danes zelo popularne tako imenovane micelarne vodice, ki jo imajo seveda različni proizvajalci in te nekako ugodno vplivajo na našo kožo. Potem pa seveda kreme, ki vsebujejo snovi, ki preprečujejo razmnoževanje bakterij. Zato, ker mozolji oziroma akne se pojavijo takrat, ko se v teh zaprtih izvodil žlez lojnic razmnožujejo propioni bakterija akne. To so bakterije, ki so sicer normalno na koži, potem pa seveda se naberejo v teh zaprtih mešičkih, tam se razmnožuje, prihaja do vnetja in ko te mozoljčki oziroma te mešički počijo, potem seveda pride do vnetja in nastanka aken. In vse snovi, ki na nek način delujejo proti tem razmnoževanju bakterij oziroma zmanjšajo njihovo razmnoževanje, ugodno deluje na kožo. Danes zelo poznano kakšno oglje, tudi kakšno srebro oziroma mila z temi sestavinami. Kako je pa recimo, jaz vem, ker smo bili najstniki, ne, pa v srednji šoli, so vsi rekli, ja, pa si ga stisen. Ne, stiskanje mozolja. Bratranc mi je celo rekel, da je njegov sošolc, ki je imel res veliko mozolj, da on si jih je kar pobril. Ne. Pa meni se to ni slišal ravno najbolje. Treba je vedeti, da ko mozolj poči na vzvrnu, tista pustola, kar imenujemo dermatologi, kadar se pojavi gnojno vnetje, ne poči samo na vzvrn, ampak tudi pod kožo, kjer povzroča še dodatno vnetje. Zato se svetuje, da če je že potrebno kaj stisniti oziroma izčistiti kožo, predvsem tistih komedonov oziroma ogrcev, da naj to naredi nekdo, ki ve, kako se temu streže in to so ponavadi kozmetičarke. Vsekakor ne smemo biti preagresivni do svoje kože. A veste, kaj pa mene zanima? Zdaj le preden gremo v oglase, bom še jaz eno osebno vprašanje. Kaj pa je s temi podkožnimi mozolji? Te znajo biti pa včasih zelo nadležni. Tako, ker se mi zdi, da malo bolj bolijo,
meni se je enkrat v nosu noter naredil in mi nikakor ni bilo jasno, kaj je to, ne, dokler nisem gotovil, a podkožni mazol, pusti ga primeru, ker nič ne moreš narediti, verjetno. V resnici ste prav dobro ukrepal, pusti ga primeru, a ne, je načelo, zato ker bolj se ga nekaj stiska, manipulira, večje bo to vnetje okrog, dalj časa bo vse skupaj trajalo. Res je, da so zelo boleči, vendar se od dneva dveh potem to vnetje nekako pomiri, če seveda ob tem uporablja, kot sva prej omenila, kakšne kreme, ki delujejo proti tem bakterijam, ki mečkeno prodirajo v podkožje in seveda je s tem tudi manj težav. Tako. Najlepša hvala. Se bova še vrnila nazaj k pogovoru o mazolih in kako pravilno skrbeti za našo kožo. Mi gremo na hitro oglase, ostanite z nami in se gledamo. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. A to že not? Jo, lik sem si ga stiskal. Ne. Sej si ga nisem, ker nisi ga dobro stiskati. Nisem si ga dobro stiskati, to nam je povedala tudi naša gostja, doktorica Tanja Planinšek-Ručigoj, s katero se pogovarjava o mazoljasti koži in kako pravilno skrbeti le za to. Ponovno lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Zdaj, govorili smo že, da je to zelo pogost pojav pri mladih, ne, da skoraj ni najstnika, ki se s tem ne bi spoznal, ne, iz prve roke, da pa mazolji zdaj postajajo tudi pri
ljudeh, ki imajo v 30-40 letih, da se jim ponovno začenjajo kdaj pojavljati. Ne? Morda ne tako hudi obliki kot pri najstnikih, ampak kar pridejo. Kako je s tem? To bolj zaradi stresa, verjetno prehrane, ali se ljudje počutijo samo tako mlade, da se kakšen mazom? Upam, da je tudi to ta tretje, vendar to dvoje, kar ste omenili na začetku, ima velik vpliv. Se pravi, stres je ena od stvari. Potem naša prehrana, stvari za visokim glikemičnim, hrana z visokim glikemičnim indeksom. Potem delali so eno študijo, kjer so ugotavljali, da če jemo krofe ali pa pomfri, dva dni potem se nam poveča število mozolja približno za enkrat, zapravi za 50%, za polovico tega. Potem isto, če recimo pijemo mleko ali pa mlečne izdelke, lahko pride do tega, posebno, če to mleko bogato z maščobami. Tako da, poleg prehrane, stres, kot sva že prej omenila, ki vpliva na izločanje stresnega hormona v nadledvični žlezi, ta pa potem vpliva skupaj z drugimi hormoni na povečano izločanje loja. Potem življenje vsakdanje. Veliko telefoniramo. Kolikokrat pa ščistimo ekran na telefonu? Nekaj ga stiskamo ob naš obraz. Ne? Prvič ga stiskamo, drugič pa prijemamo z rokami. Sicer v današnjem času bolj razkožujemo roke, ampak vseeno, ali očistimo ekran našega telefona in seveda s tem nečistoče zanesemo na obraz. Potem je potrebno recimo prevleke, blazine večkrat zamenjati, brisače uporabljati, čiste, pogosto zamenjati. Se pravi, vse te stvari, ki na nek način skrbijo za čistočo naše kože, so zelo pomembne. Tudi zrak danes zunaj je lahko nekoliko bolj onesnažen in zaradi tega je morda več težav. Kaj pa sonce? A sonce blagodejno vpliva na mozolje, če jih imamo? Se je dobro nastavljati soncu ali se potem bolj razcvetijo morda? Predvsem je važno, da na sonce ne ožge, ne opeče. Se pravi, ne sme biti pretirano. Sicer ugotavlja večina najstnikov, da je poleti bolje, ampak je vprašanje, a je temu tako zaradi tega, ker je manj stresa, ali v resnici je sonce tisto, ki mečkano posuši, bi lahko rekli, to našo mastno kožo. Nekaj je tudi na tem, vendar je poleti potrebno uporabljati te kreme, ki jih sicer uporabljajo najstniki oziroma jih uporabljamo za to, da bi preprečili ali pa zmanjšali število aken, moramo izbirati take, ki vsebujejo tudi zaščito pred soncem, pred UV žarki. Kdaj bi bil ta prav čas za obisk dermatologa? Ne, da se recimo naročimo pri vas v vaši ambulanti, ne, koliko mozoljev moramo to imeti, ne veliko, ali lahko pridemo tudi že samo z enim in se dobro informiramo, kako skrbeti za kožo? V resnici te akne razdelimo na zmerne, na hude oziroma celo fulminantne, se res imenuje tista najhujša oblika aken, kjer se delajo brazgotine same po sebi, keloidne brazgotine, to se pravi take, ki so izbočene navzven, posebno, če se seveda koža tam še stiska, lahko se celo pojavijo ranice na teh delih telesa, kjer so takšne akne in to je ponavadi na spodnem delu lic, na prsnem košu, spredaj na prsnici oziroma zadaj med lopaticama. In takrat je seveda čas, da zdravnika obiščemo. Predvsem pa, kadar za temi rečemo, vsakodnevnimi rutinami, ki jih izvajamo, ne uspemo teh naših aken na nek način zmanjšati ali pa se pojavljajo vedno nove in jih je zmeraj več. Takrat je prav, da se obišče dermatologa, ki bo dal na svet, kaj uporabljati, kakšno kremo morda izbrati, če se seveda ne odločimo že pri teh hujših oblikah za sistemsko terapijo, se pravi tablete. Ker pri mladih je lahko mozoljevost tudi psihološki problem. Ne, potem jim lahko dosti povzroča slabo samo podobo. Ne, ja. Sami sebi nismo atraktivni, ja. Lepi in se kakšen dan, kdo sploh noče v šolo, ne, si predstavljam. Kadar je temu tako, seveda se svetuje, da se poišče pomoč, pa morda včasih ne samo dermatologa, ampak se pogovoriti tudi s kom, ki nas bo na nek način nam povrnil to samozavest. Ne. Takrat je vsekakor prav, da obiščemo dermatologa, ki nam bo svetoval, kaj lahko naredimo, da je stanje kože boljše. Tako. Ker prej smo govorili, ne, o prehrani tudi, ne, da je vpliva. A je lahko to v bistvu nek znak, če se ni mazol, ne, če nimamo več, če smo naprimer v svojih 30-ih letih, tako kot jaz, in da zdaj pa le opazim en mazol in da se vprašam, kaj si pa včeraj jedel, da je to znak, da se nekatera vrsta hrane ne strinja z nami, tako rekoč.
Imate prav. Ja, nekateri opažajo po čokoladi, nekateri opažajo, tako kot sta prej omenila, po pomfriju, po krofih, nekateri opažajo po oreščkih, drugi po svinskem mesu, tako da, če sami vemo, po kakšni hrani imamo več težav, se poskušamo tega izogibati. Bi lahko pol rekli na nek način, da je mazo lahko neka mini alergična reakcija skoraj? Da, ali kaj? Na nek način ni alergija, ampak bolj to, ki vpliva na izločanje hormonov, na neravnovesje in potem seveda na vnetje samo in zaradi tega se pojavljajo. Tako. Kaj bi pa vi zdaj priporočali takole za vse naše najmlajše gledalce, ki se morda spobadajo, morda neke 3-4 točke, kako skrbeti za svojo kožo. Ne? Zjutraj ostanemo, smo pred ogledalom, prvi korak. Umijemo z mlačno vodo, kot so rekla, čim manj mil uporabljati, potem pa seveda kožo ustrezno navlažiti, zvečer potem pa ponovno uporabiti oziroma najprej umiti, potem pa kožo očistiti, seveda te toniki za čiščenje kože ne smejo biti preagresivni, potem pa kožo na nek način nahraniti, kar pomeni, da ji damo vlago in zelo malo maščobe, seveda maščobe ravno toliko, da se ta vlaga ne zgublja iz kože. To je najbolj enostavni način, seveda če pa teh mozoljev več, pa potem se svetuje, da se pričnejo uporabljati kreme proti mozoljem, ki vsebujejo snovi, ki komedone odprejo, ki izluščijo to mečkeno zadebeljeno plast kože, ki vsebujejo antioksidante proti temu vnetju, ki se pojavlja v koži in seveda, ki vsebujejo na nek način tako dovolj maščobe kot kislin, da se vse to izčisti in da koža spet dobi ta svoj zaščitno kislinski plašč. A so drugače zdaj, je prišlo do kakšnih novosti v zdravljenju mazoljev? Zdaj, bodi si v kremah ali pa kakšnih drugih pristopih, ne, jaz še nikoli nisem niti bil v dermatološki kliniki, ne, da bi vedel, imate kakšen laser, ki psk. Laserji se uporabljajo predvsem zato, da potem, ko ostanejo brazgotine po mozoljavi koži, ko se koža pomiri, zato, da se lepo kožo na nek način zbrusi, bi lahko rekli, da se povrne spet ta njen vides, drugače gladek vides in da te brazgotine niso tako velike, tako da laser posebej za mozolje se v resnici ne uporablja prav dosti. To, kar sva prej rekla, morda novost, predvsem v zadnjem času, ker so veliki hit tudi v zobnih pastah, so ravno te snovi, ki delujejo, se pravi antiseptiki, ki delujejo proti bakterijam, se pravi oglje, srebro in podobno. Drugače pa morda različne kombinacije krem, ki vsebuje tako antibiotik kot retinoide, to so derivati vitamina A, ki na nek način ugodno delujejo na samo kožo in seveda na to vnetje. Veste, jaz sem tako malo razmišljam o zgodovini, ne, pa sem se zdaj le spomnil, a so mazolji, ne, nekaj, s čemer smo se ljudje, ne, že od kamene dobe z njimi borili, ali se to pojavi potem, ko nastajajo mesta, ko ljudje mogoče bolj mastno jejo, ko se življenjska raven dvigne, mislim, življenjskega lagodja, ne, boljše življenje. Tako, kdaj je morda, ne, vi, ko ste to tudi študirali na fakulteti, si predstavljam, kdaj je nekako prvič zapisano to mazoli kot kožna bolezen? Moram reči, da tega podatka pravzaprav ne vem. Treba je pa vedeti, da včasih je bila življenjska doba prebivalstva mnogo krajša, kot je zdaj. Zaradi tega morda tudi ni bilo toliko težav z tem in pa seveda prehrana je bila drugačna. Zdaj, o tem, koliko je bilo stresa, najverjetne bil drugačen, kot je danes. Ne? Tako da vsekakor stres je bil morda ena od stvari, ki je vseeno vplivala na posameznika in potem na pojav mozoljo. Tako. In prejle, ko smo govorili, kako pravilno skrbeti za kožo, to velja tako za mlade, kot za starejše, v resnici, ja. Če dobijo kakšen mazol. Ne? Ja. Niso pa mazoli noben bav-bav, zares. Niso bav-bav, so pa tako, kot ste prej rekel, vplivajo na samo podobo ne samo najstnika, ampak tudi odraslega, če dobi mozolje in seveda lahko ima s tem kar veliko težav. Zato se svetuje, da se morda sploh tisti, ki so obremenjeni s tem, čez dan pač uporabijo kakšno kamuflažo, bi lahko rekli, se pravi, zakrijo te mozolje, kar je pa seveda potrebno zvečer odstraniti. Ja, kako pa je, ravno sem razmišljal, pa ste že mi odgovorili na nek način, ne? Mnogo deklet si mozolje zakriva s pudrom, na primer. Moramo biti tudi pozorni, kakšne pudre uporabljamo, ne, da jih ne nosimo predolgo. V
resnici ja, zdaj to seveda lahko čez dan se uporablja, treba je tako, kot sva rekla, odstraniti zvečer. Predvsem naj bodo na kakšni zelo mastni podlagi, bolj kakšni te, ki so v prahu, toliko, da zakrijejo, ali pa seveda jih uporabljamo točkovno, če teh mozoljev ni preveč. Tako. A so še kakšni drugi domači tretmaji? Naprimer, si predstavljam kakšna parna kopel za obraz s kamilicami noter, da bi to znalo blagodejno delovati. Men se sliši blagodejno. V resnici je blagodejno. Para sama odpre te pore, bi lahko rekli, tako da se celo tem bolnikom za aknami priporoča, da morda kdaj obiščejo savno. Seveda pa kamilce same po sebi blagodejno delujejo. Tako da ja, lahko to nekaterim odpre te pore in ščisti kožo. Tako, morska voda? Ja, ali pa ne. Lahko morska voda preveč izsuši kožo in potem se seveda izloča lahko več loja. Aha, se pravi, če imamo veliko mazoljev, ne, če smo bolj nagnjeni ne, proti težji obliki, se moramo do dobra posušiti, tudi če se vsak dan plavamo po leti, recimo, če gremo... Morda samo sprat to sol z obraza, zato da sol dodatno ne draži, ne povzroča vnetja. In pa seveda, kot sva rekla, uporabiti kremo za zaščito pred soncem. Kaj pa zdaj, ko se je temperatura spustila malce nižje, kot smo vajeni, kaj pa te temperature pod nulo, kako se pa mazoli tukaj obnašajo? A je komu kdaj že kakšen mazol zmrznil? Pravzaprav ne vem, zato ker taki ne prihaja v naše ambulante. Vem, da bradavice včasih zdaj zamrzne. Se zamrzne, ja. Dermatologi pa jo pol pak. Ampak je pravzaprav drug mehanizem, ne? Tam se recimo to zamrzovanje povzroči neke vrste opeklino, ki dvigne bradavico in se potem odlušči. Zdaj, predvsem je zna biti problem pod samimi maskami. A ne? Tukaj lahko zaradi tega neugodnega vpliva, se pravi in toplega in dihanja pod samo masko, potem pa še večjega izločanja loja pride celo do poslabšanja na teh predelih. To je dobra maske čim večkrat menjati. Ne? Vsekakor. Morajo biti čisti, sploh če smo nagnjeni k mazoljasti koži. Gospa doktor Tanja Planinšek-Ručegoj, najlepša hvala, da ste se vzeli čas, nam prišli razložiti nekaj o mazoljasti koži in kako za njih pravilno skrbeti in upam, da sva tudi kakšnemu, ki ima mazolje, malce polepšala dan, da to pa le ni tako hodo in s pravilno nego se da vse rešiti. Če je pa res hodo, naj pa vas obiščejo, kaj ne? Hvala za povabilo. Tako, vas bomo še kdaj poklicali in upam, no, da ne, zaradi mazoljev, no, vsaj pri meni. Jaz vam želim še čudovit dan, mi gremo v glase, ostanite z nami, kajti z naslednjim gostom bomo govorili pa o pravilni vadbi in zdravi prehrani v času karantene, tako da danes smo zelo športno, zdravstveno naravnani. Se gledamo.
I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. Anymore, anymore. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Dobrodošli nazaj v našo družbo, takole smo se pogovarjali o mozoljasti koži in kako pravilno za njo skrbeti in v duhu zdravega življenja gremo naprej z naslednjim gostom, z asistentom doktorjem Markotom Budlerjem se bova pogovarjala o zdravi prehrani in o gibanju v času korone. Še preden ga pa pozdravimo tudi v našem studiu, je pa čas, da nam Maj pove, kako so kaj prometne naše ljubljanske ceste. Maj. Maj. Ja, se slišiva? Jaz te slišim, samo vidim te, ne. Ja? Upam, da te ljudje vidijo, kako jaz prometam. Zdaj pa moraš ti odpirati usta, jaz bom pa govoril, je lahko? Pa, kar, lahko, pa bom kar povedal promet. In sicer na ljubljanskih obvoznici in v Ljubljani sami ni nobenih prometnih konic ali večjih prometnih zastojev. Zaradi prometne nesreče pa je na Štajerski avtocesti med Lukovico in Blagovico proti Mariboru zaprt vozni pas. Zaradi okvare tovornega vozila pa je na Dolenjski avtocesti med priključkoma Višnja Gora in Grosuplje vzhod proti Ljubljani zaprt počasni pas. Okvara tovornega vozila ovira promet na Dolenjski avtocesti pred predorom Debeli hrib proti Ljubljani.
Od danes, 15. januarja, bo vsak dan med 16. in 18. uro prepovedano prehitevanje tovornih vozil nad 7,5 tone na avtocesti med Koprom in Šentiljem v obe smeri. Prehitevanje bo dovoljeno le na odsekih, kjer so trije vozni pasovi usporedni v isto smer. Še vedno pa velja popolna zapora ceste dveh cesarjev med Barjansko cesto in cesto v mestni Log. To je za zdaj vse in Luka, predajam besedo nazaj tebi v studio, kjer imaš spet in spet in spet toliko zanimivih gostov. Tako da bom z veseljem poslušal tudi, kaj boste zdaj povedala. Najlepša hvala, Maj, in le napni ušesa. No, ampak sej naš Maj je kar zdrav zgleda. V studiju pa lepo pozdravljam našega naslednjega gosta, asistenta doktorja Marko Budlerja iz ekonomske fakultete. Govorila bova pa o vadbi in o zdravi prehrani. Marko, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Iz ekonomske fakultete, ne, to sem bil pa jaz malo presenečen. A ekonomisti, te, ki delajo v pisarnah, pa tako premalo razmišljajo o zdravi prehrani in o pravilnem gibanju, pa jim moraš potem ti predavati? Bi rekel, da mogoče razmišljajo še. Težava je v tem, da je naše delo nekako inherentno povezano s pretiranim dolgotrajnim sedenjem, ob pisanju člankov, tudi pedagogiji, sedaj na računalnikih. Tako da na kljub temu, da razmišljamo, je težava predvsem tem, da smo povezani s tem sedenjem in pisarniškim delom ves čas. Je bilo pa boljš na eni tej žogi vadbeni sedeti mogoče? Ja, vsekakor je boljša alternativa. Zanimive so tudi te tako imenovane standing workstation. Tako, jaz sem jih že opazil pri nekaj prijateljih, ne, recimo tamle prijatelj Boštjan Napotnik, ne, vem, da ima že kar nekaj let stoječo mizo v svoji pisarni. Ja, stoječa miza je zelo dobra rešitev, še vedno pa velja, da gre za neke vrste statično obliko stojo. Še vedno je boljše, če je le mogoče, ne, če seveda nam zdravje to dopušča, da se gibamo čim bolj dinamično. Torej, recimo hoja bi že bila boljša. Kaj pa pravzaprav pomeni zdrava prehrana in telesna aktivnost za splošno populacijo? To kako, koliko bi jo morali imeti? Ja, bojim se, da je danes težava predvsem v tem, da ne dosežemo nekega konsenza pri različnih smereh oziroma perspektivah na to, kaj je zdrava prehrana in redna in zdrava telesna dejavnost. Resnica je, pravim sam tudi, da v Rim vodi več poti, če se tako malo poetično že skoraj izrazim. In dejstvo je, da različne prehranske strategije in različni vadbeni principi lahko vodijo do istega cilja oziroma prinašajo iste ugodnosti, ampak ker je zadaj za temi principi veliko krat mogoče neka trženska strategija ali kaj drugega, vsak zelo vneto zagovarja svoje. Če povem, mogoče nekoliko bolj poenostavljeno, če je nekdo iz določenih prepričanj, na primer zagovornik veganske prehrane, nekdo drug pa, na primer kakšne z omejevanjem ogljikovih hidratov, z obema se da doseči razmeroma podobne cilje, ne, odvisno pač, kako konsistentni smo pri tem, kako ustrajamo, se pravi, tista adherenca na koncu odloča. Kaj je pa danes zdravo? Res zdravo je pa zelo težko trditi, ker smo zelo zavedeni z različnimi napisi, ki na izdelkih niso dovolj regulirani. Prav tako recimo se pojavlja problem z kakovostjo in izvorom živil, ne? Ker lahko recimo nekoliko povežemo tako logistiko in ekonomijo kot prehrano. Ne, vemo, da so težave z oskrbovalnimi verigami, pa se daj nekako trend lokalizacije, da bi kupovali čim bolj lokalno, biološko, ekološko predelano hrano in podobno in s tem nekako dodali pravi prizvok tisti zdravi prehrani. Tako. Tukaj sem zasledil v vprašanju, nekatere napake delamo pri uživanju makrohranil vejca zajtrkih. Ne. Kaj pa so v bistvu makro hranila. Zato ja. Ti mali sneki, ki jih vmes delamo, je to makro hranjenje za nas potem ali kako? Ja, makro hranila oziroma makro živila so predvsem ogljikovi hidrati, maščobe in beljakovine. Zdaj, v tem kontekstu se nanašam na to, da v prvi vrsti mogoče velja poudariti našim gledalcem in poslušalcem, da absolutno izločanje enega živila, enega makrohranila ne priporočam. Čeprav marsikatera od teh sodobnih prehranskih strategij stremi ravno temu,
ampak menim, da s tem slabo vplivamo na metabolno fleksibilnost, kar pomeni, da je telo zmožno porabljati eno ali drugo makrohranilo ali tretjo, o katerih govoriva. In kar je recimo ena izmed pogostih napak pri tako imenovani splošni ali more biti celo zasedeni populaciji, je ta, da ta makrohranila najverjetneje uživajo ob napačnem času, kot bi jih sicer lahko. Se pravi, ni potrebe po popolnem izločanju, na primer ogljikovih hidratov ali nasičenih maščob, kar šteje je to, da jih vnašate ob pravilnem času. Pravilnem času, ja. Jaz tudi lahko rečem, ne, prej, ko si govoril o veganski dieti ali pa o kakšni drugi, ne, da sem zelo uspešno shujšal kar več kot 50 kg z paleo dieto. Ne. Ta je recimo meni zelo prijala, čeprav sem makarone zelo pogrešal, ne, pa tudi rižoto sem malce pogrešal, sem pa tja. Je bila pa neka prva, da so se videli rezultati. Ne. Imam pa, priznam, krivuljo, ki morda ni najbolj zdrava, ne, da se ponavadi čez december, ne, se pa potem spet poredim za kakšnih 10, ne, lansko leto celo za 20 kg, ne, sem se rekel, joj, zdaj si pa spet na 100, pojedi nazaj in mi je ratel v slabih, v dobrih dveh mestih, bomo rekli, ne, ravno v treh, spet 20 kg izgubiti, ne, zdaj eni pravijo, da ta nihanja, ne, niso morda nekaj najboljše, no, čeprav jaz moram pa priznati, da se kar v redu počutim, ne, in zdaj le pa priznam, da sem preveč zaseden. Ne, moral bi se več gibati, pa tako, ampak jaz sem komod. Ne. In jaz to najraje zjutraj naredim, zdaj imamo pa te jutranje vdaje in priznam, da se mi ne da ustati še eno uro prej, da bi pa še v miru po telovadu. Ne, kako lahko damo več gibanja v svoj vsak dan notri, da morda nadomestimo to, če nimamo časa za res telovaditi? Ja, torej, nekako sedaj tudi sam prispevam k temu dolgotrajnemu sedenju, ne? Ampak tako, to je že ena izmed možnih rešitev, recimo s kakšnimi vajami, ki se jih da delati na stolu ali pri mizi. Sicer bi pa rekel, da je predvsem potrebno spremeniti dolgoročen mindset, to miselnost, ne? Da poskusimo kjerkoli in karkoli se da opraviti recimo pot za hojo, se razgibati, more biti narediti neke aktivnosti, ki smo jih prej sede, sedaj stoje in podobno. Predvsem pa absolutno se zavedati, da je predvsem stališča dviga kvalitete življenja nujno, da je vadba res redna in dovolj intenzivna. Če tudi to pomeni, na primer, petkrat na teden, saj so te uradne smernice mišljene oziroma opredeljene zelo skromno. Tudi pri vadbi je pomembna adherenca oziroma konsistenca, ne, da posameznik res vztraja, da si prilagodi telesno dejavnost življenjskemu slogu. In zato me tudi ne preseneča, da vam je uspelo ravno pri paleo strategiji, ki je tudi po zadnji digitalno-epidemiološki raziskavi, ena zelo zanimiva raziskava, kjer so preverjali gesla, ki jih posamezniki vnašamo v Google, se pravi v iskalnik, Googlov iskalnik, po njihovi raziskavi, preko teh gesel, katera gesla najdlje v letu vnašamo, so ugotovili, da se ravno paleo principa posamezniki držijo najdlje. Zato je tudi običajno strategija z omejevanjem procesirane hrane, rafiniranih sladkorjev in tudi ogljikovih hidratov, ne nazadnje, nekoliko bolj vzdržna in dolgotrajna. Ima torej to dobro stopnjo adherence. Še enkrat več pa poudarjam, da seveda ni edina strategija za izgubo telesne mase. Bom jaz takoj po oglasih povedal, kaj je mene prepričalo, da sem šel na paleo dieto. Mi gremo v oglase, po oglasih pa nadaljujemo pogovor o zdravi prehrani in telesni aktivnosti, sploh zdaj v času karantene, da bomo ostali zdravi z asistentom doktorjem Markotom Budlerjem. Se gledamo po oglasih.
Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Ej, vidva stručkota, kaj je to 4K? UHD! T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Z asistentom doktorjem Markom Budlerjem iz ekonomske fakultete se pogovarjava o zdravi prehrani in pravilni vadbi. In se bomo tudi dotaknili, ne, zakaj nam pa zdaj nekdo iz ekonomske fakultete, ne, tukaj le predava o zdravi hrani in pravilni telesni aktivnosti. Ne. Bom pa jaz povedal, kaj je mene prepričalo, ker sem že prej omenil, da sem spaljal dieto, da mi je uspelo shujšati. Je bil pa članek, ki me ga je poslal prijatelj, ki mi je tudi priporočal paleo dieto, ker se sam tudi tako prehranjuje. On je zelo postaven moški, ne, veliko dvigne, mislim, da ima 200 na benču že kilogramov ali koliko, no, je kar fit človek, ne bomo rekli. In sem rekel, dobro, če mi pa on, bom pa jaz se tudi temu posvetil. In mi je poslal en članek iz 19. stoletja, ki ga je napisal norveški zdravnik, ki je bil na ekspediciji na severnem tečaju skupaj z Eskimi in vmes jim je hrane zmanjkalo in so oni jedli tako kukar Eskimi, kar je bilo več ali manj 90% samo tjulnova mast. Ne? In je rekel, mi smo vsi mast jedli, pa smo mislili, da se bomo zredili, mi smo pa shujšali, več mišične mase smo imeli in super smo se počutili in takrat je tudi meni naredil, pa se je logično, ne? Če jaz več pojem, gre v špeh, po domače povedano, ne? In pol moram tudi telo naučiti, da more ona ta špeh jest, ne? Ker zdaj se pa v večini veliko ugljikovih hidratov, ne, pojemo in potem telo misli sploh sladkor, ne, ker sladkor lahko kar rečemo je dela zelo v možganih, ne, in telo hoče to jest potem, ne, in ko si lačen, nas pošilja signale, pojej kos kruha, pojej nekaj sladkega, pojej makarone in je trajalo ene 2 tedne, 3 tedne, da sem se strogo držal, se pravi, brez ogljikovih hidratov, sladkorja, makaronov, sadje za zelo nizko vrednost, se pravi, nobenih banan, jabuk in potem kar naenkrat je moje telo začelo samega sebe jesti, ne, čez noč. Jaz sem, ko sem bil lačen, sem jedel, to sem mi rekel in dejansko sem jaz pojedel mogoče 200 kalorij manj od tistih 2000 ali 1800, ki je za moškega moje konstitucije, ne, ki je priporočljivo, da zaužije in nikoli v življenju, prej sem celo življenje hujšal, se mi niso kilogrami tako lepo topili in fizično aktiven nisem bil pa nič bolj kukar prej. Se pravi, nobenih vaj nisem imel treningov, to sem potem še le šel samo s hrano in mi je bilo wow, fantastično. Ne. Pivo sem zamenjal za kakšen deci vina zmešanega z voda sem in tja in je bilo prvič v življenju, ne, da. In to me je tudi gnalo potem naprej, ker so bili rezultati, ker so tudi trajali pa to. In tudi metabolizem se mi je spremenil in moram potem kar ene pol leta, če ne celo 8 mesecev, se ne držati, da nekako začnem spet nabirati kakšne kilograme. Prej pa nekako karkoli sem pojedel, je šlo pa vse kar čez mene, kako bi zdaj to rekli. Ampak Marko, vrniva se na to, ti si predavatelj na ekonomski fakulteti, ampak zdaj pa nam govoriš o zdravi hrani in vadbi. Kako si prišel do tega? Ker prej si mi pa rekel, da si pa strojnik po izobrazbi. Ja, pot do tega je razmeroma dolga. Zdaj sem nekako že v tej polprofesionalni karieri, recimo da tako rečem, 10. leto. Sem v bistvu tudi mentor Fitness zveze Slovenije, kar pomeni naziv, ki
v bistvu zagotavlja možnost izobraževanja, svetovanja tudi drugim inštruktorjem fitnesa oziroma vadbe. Prav tako smo z letošnjim letom s predavateljem magistrom Zovkom zaključili prvo prehransko vadbeno študijo o prehranskih intervencijah in telesni dejavnosti v času pandemije koronavirusa. Tako da v bistvu tudi raziskovalno, zdaj že posegam na to področje. V času svojega študija, ki je pa bil primarno naravoslovno tehnične smeri, pa smo precej dobro spoznali termodinamiko, temelje klasične fizike, organsko kemijo, kasneje tudi napredne materiale in pa seveda rigorozno statistiko, ki je nujna za izvedbo kvalitetnih znanstveno-raziskovalnih študij. Tako da v bistvu povezan na več področjih, nekako kot pravimo Jack of all trades, master of none. Tako, ja, da nam ne bo kakšen gledalec rekel, ne, zakaj nam je pa tukaj le zdaj le en ekonomist solil pamet o zdravi prehrani in pa ja. O gibanju. Zdaj le v teh časih, ne, fitnesi so zaprti, no, morda po ta zadnjih ena na ena se mi zdi, da je še lahko, ampak težje dostopamo zdaj do prostorov, kjer smo se lahko zdaj gibali, imaš kakšne nasvete, kaj lahko to postorimo doma, morda kot sem jaz že prej, se lahko že tako malo dvigamo ali kaj tako, ali skozi kakšne keglove vaje, malo, ampak to se zelo malo kalorij ponuca, se mi zdi. Ja, drži. Zelo težko dostopamo do fitness centrov in športnih centrov. Pravzaprav ukrepov niti več ne spremljam, ker jim ne uspemo slediti. Vemo, da se zelo hitro tudi spreminjajo, sploh na področju športa. Razumljivo je, da so do določene mere potrebni, ampak tudi dobra telesna pripravljenost in ustrezna prehrana sta pri dovzetnosti in zagotavljanju lažjega poteka koronavirusne bolezni ključni. Vse tako pravijo do zdaj izdane študije v preteklem letu in začetku tega. Tako da absolutno bi vsem svetoval, da se telesne dejavnosti poslužujejo, pri čemer je recimo ključen poudarek iz najine študije z magistrom Zovkom ta, da začetniki ali tisti, ki so bolezen že preboleli, naj začenjajo razmeroma počasi, naj se izogibajo visoko intenzivne vadbe in tisti, ki so imeli nekoliko težji potek bolezni, naj začnejo z vajami za respiratorne mišice, se pravi se oddalijo od kakšnih visoko intenzivnih intervalnih treningov, ker v tem zdaj ključnem obdobju pandemije nekako je lahko celo kontraindikativno. Doma, tisti, ki lahko trenirajo doma normalno, bi svetoval več pozornosti na vadbo z obremenitvijo oziroma vadbo z lastno težo ali utežmi. Preveč je poseganja po vzdržljivosti oziroma aerobni vadbi. Vemo, nam sede v hribe, nam sede teči, lažje je oteči kilometer več kot narediti ali dvigniti kakšen kilogram več. Ampak prioriteta naj bo vedno ta resistance training oziroma vadba z obremenitvijo. Temu pa dodajajmo še ustrezno aerobno vadbo. Doma to pomeni počepe, izpadne korake, zgibe za recimo mišico triceps ali kaj podobnega, kakšne hrbtne zgibe. Skratka, vaj recimo je kar precej nekaj. Sam ne bi nekih bulgarcev svetovati. Ali tako, ne. Jaz vem, kar ima bulgar, romun spredi, to te vaje so zmeri ta najtežje. Ja, pri teh vajah je potrebno imeti zelo močno trebušno steno, zelo dobre stabilizatorje, znati izvajati, znati dihati, tako da prekompleksnih stvari absolutno ne izvajati brez strokovnega nadzora. Ja. Kako je pa s kakšnimi prehrambenimi dopolnili dan danes? Ne, to je zdaj zelo popularno, sploh vitamin D pa cink pravijo, da je zdaj le super je med, da je proti koroni kar fino. Kaj pa kakšna druga prehrambena dopolnila? Kaj pravzaprav so prehrambena dopolnila? Ja, tako kot že ime pove, so samo nekako vrh ledene gore oziroma tista pika na i, če tako rečem, ustrezni prehrani in redni telesni dejavnosti. Zavedati se je potrebno, da nobeno prehransko dopolnilo najverjetneje ne bo preprečilo okužbe ali poteka koronavirusne bolezni. Kar pa sedaj študije pritrjujejo je to, da kvalitetna prehranska dopolnila lahko zmanjšajo na prvem mestu dovzetnost za koronavirusno bolezen
in na drugem mestu verjetnost znižajo verjetnost za težji potek koronavirusne bolezni. Cink, vitamin D in C so tradicionalno znani za dvigovanje imunosti in za izboljšanje imunske funkcije. Sam bi še k temu dodal omega-3 polinenasičene maščobne kisline, pri katerih je pa absolutno potrebno skrbeti za zelo kvaliteten vir. Saj se v nasprotnem primeru tvegamo, da so te maščobne kisline že oksidirane ali imajo visoko vsebnost težkih kovin. Če še mogoče malo spomnim na predsednika Trumpa, ki je tudi preboleval koronavirusno bolezen, upam, da niste spregledali, da so njemu tudi dajali antiviralni melatonin. Torej tudi melatonin, ki sicer je v Sloveniji precej reguliran v primerjavi z ZDA, je lahko potencialno koristen. Tako, tukaj sem zasledil eno zanimivo načelo, Paretovo načelo. Kaj pa to pomeni? Ja, še nekako ena povezava med recimo ekonomijo ali poslovnimi vedami in prehrano ter vadbo. Jaz ga sicer mogoče nekoliko bolj trivialno in poenostavljeno interpretiram kot dejstvo, da s tem, ko boste gledalci že nekako 20% sprememb povedli, boste dosegli 80% učinka. Se pravi, ne se preveč posvečati podrobnostim, recimo ali naj uživam kurkumo v prahu ali dodajam CLA kisline in podobno. Odmaknite se od, tako kot vi sami, od procesirane hrane, dodajte telesno aktivnost v vsak dan, zmanjšajte tista živila, tista hiperpalatabilna živila, po katerih preveč posegate, še kakšno načelo ali dve, pa bo glavnina učinkov zadaj. Tako. Marko, najlepša hvala, da si bil naš gost. Veliko koristnih informacij sem slišal, predvsem si pa se mi zdi vsem nam vzbudil neko to zanimanje, da se še malo samo usedemo, ne, in pobrskamo po spletu, po internetu. Imaš tudi ti kakšno spletno stran, ki jo priporočaš? Seveda, preko svoje dopolnilne dejavnosti Profitim, kolikor želijo kakšne strokovne članke, tudi pretekle kolumne iz časopisa Večer. Sicer pa sem tudi aktiven na družbenih omrežjih, Facebooku in Instagramu, za tiste, ki jih zanimajo, more biti nekoliko bolj kratke objave. Tako, no zdaj pa čisto zares preden gremo, pa hočem jaz zdaj iz prve roke vedeti, kaj si ti jedel danes za zajtrk? Ja, načeloma se poslužujem delnega postenja, ampak danes so me v bistvu domači pripravili na pot v Ljubljano, tako da en kos proteinskega tosta. En kos proteinskega tosta, to se sliši. To je tudi popularen trend, sem videl, ne? Mleko z dodanimi proteini, pudingi z dodanimi proteini, dodani proteini, pa vzod sem pa tudi sam opazil, ko sem pridno treniral in pojedal kakšen protein več, da je luka, da počutijo neke mišiče zrasle. Najlepša hvala, da si bil naš gost, asistent doktor Marko Butler, in še kdaj te bomo povabili, kaj ti pogovor je bil res prijeten in informativen. Ostanite z nami, naše oddaje še ni konec, kaj ti mi gremo, pa potem na meji nevidnega. Na mejo nevidnega gremo. Ostanite z nami. Mi bomo vidni in se bomo pogovarjali naprej. Se gledamo. Hvala.
Sunce, vezalkani u akcijo! Hej, Cafi, pa za blivec na delu! Uf, 28 stopin, kva pa tega zebe? A boš ki skuhu, ali speku, ali kva? 2 stopin je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak. Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, več zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je Kizdval, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Super, da se zbusam fura. Sam ne folk ukvar od žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šlivence, šlarance, vezalkari v akcijo! Ja, danes imamo pa res razgiban dan. Začeli smo z rokometom, šli do zdrave kože in kako skrbeti za njo, sploh če imamo mazolje, zdrava prehrana. Zdaj pa še nekaj za dušo in možgane. Šli bomo do meje nevidnega, še prej pa vreme z našim Majom. Sonce sije v centru, tudi kje drugje? Sonce sije tudi tukaj malo ven iz centra. In danes je napoved tudi, da bo pretežno jasno, sončno, le sprva na zahodu, še zmerno oblačno. Na Primorskem bo pihala pa šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 2 do 3, na Primorskem okoli 8 stopinj Celzija. Jutri pa bo na zahodu pretežno jasno, drugod bo zmerno, na vzhodu tudi pretežno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 12 do 4, ob morju okoli nič, najvišje dnevne temperature pa od minus 3 do 1 na Primorskem okoli 6 stopinj Celzija. Takole, Maj, najlepša hvala za vreme in ti tudi vem, da si navdušenec nad znanstveno fantastiko in fantastiko, tako da sem siguren, da boš prisluhnil naslednjemu pogovoru. Res je. Tako, se gledava zopet kasneje, ti pa le napni ušesa. Ne, no, presedel sem se. Zdaj sedim tukaj, le kaj ti. Pogovarjal se bom z Mitjo Bosničem, ki je vodja festivala Na meji nevidnega. To je pa konvencija ljubiteljev fantazije in znanstvene fantastike. Na gospodarskem razstavišču se dobijo na konvenciji, takrat izvedejo pa tudi, tokrat je to pa na spletu, ali kako. In to že jutri, o! Wow, super. Mitja, a si že na zvezi? Ja, zdravo, živijo. Lepo pozdravljen. Torej, jutr, oh, wow, vidim, ja, ti si bolj Star Wars, kaj ti zadi je cel Battle Cruiser galaktičnega imperija prej republike. Ne. Lepo pozdravljen v naši družbi. Da, kako bo letos z konvencijo? Letos vse na spletu? Letos, mislim, to je v bistvu nekak poskus ponovitve oziroma rešitve lanskega dogodka, ki bi moral biti sicer jeseni, ampak pa seveda več ni šlo, da bi dogodek izvedli živo. Tako da smo probali predstaviti, upati, da se bo dalo živo januarja, ampak smo rekli, ok, pač seveda očitno ne gre, tako da smo šli na splet. Ampak ja, upam pa, da letos še bo, no, da bo potem jeseni se dalo spet v živo zares. Jutri pa, ja, online dogodek, nek poskus približanja temu, kar izvajamo tudi drugače v živo. Tako, ne, da ne bomo ostali čisto brez konvencije. Kaj ti, kako je do konvencije sproh prišlo, kdaj je nastala? Je to po vzoru Comic-Conov in teh konvencij iz ZDA? Ja, na nek način je. Začeli je nastajati v bistvu nekje pred 7-8 leti, ko sva s kolegico razmišljala, da koliko je škoda, da pri nas ni
enega tešnjega dogodka. Bili so neki poskusi v preteklosti, bila je konfuzija, bili so tako kakšni festivali iger, ampak tešnjega splošnega, recimo temu komikona, pa ni bilo. No. Kljub temu, da imamo tega veliko v tujini, na Hrvaškem, Avstriji in tako. In smo pa začeli v bistvu zelo skromno v plesni šoli Bolero, najprej pa smo se počasi na vedno večje lokacije. Ja, športna dvorana smo... Tabor, ne? Zdaj ste pa že na gospodarskem. Ja, Tabor, pa tam na Tobačni smo bili, tako da ja, zdaj smo pa na gospodarskem razstavišču in glih lani, no, ko smo rekli, okay, gremo iz te stebrne dvorane, ki je super začetek, smo rekli, gremo v kupola, zdaj imamo velik prostora, imamo tak orang dogodek, pa nam je pač tako zagodil, ampak ja, drugač pa gospodarsko razstavišče je v bistvu super lokacija za to, da lahko veliko ljudi se druži, velike cosplaye, torej ljudi v kostumih, ki igrajo svoje neke najljubše like, kostume se večinoma tudi sami izdelajo, imamo stojnice, imamo igre, predavanja, okrogle mize. V bistvu nek tak, zame je vedno to v bistvu tešen dan, kad bi si ga jaz želel preživeti kot en tak geek. Če ne bi rabil organizirati tega, bi z veseljem prišel na tešen dogodek. No, to mi je nekak cilj in cilj cele ekipe, se mi zdi, je organizirati nekaj takega. Tako, ja, se veš, organizator vedno težko uživa v lastnem dogodku, ki ga organizira. Se tudi jaz spomnim, ko smo organizirali festivale in koncerte, stalno te neki, joj, a je dovolj košo za smeti? Ja. Kako je pa s temle cosplayom? Ne? Cosplay to pomeni, da se obiskovalci oblečejo v kostume, ki se rekel, da jih večinoma sami izdelajo, njihovih najljubših junakov in če se ne motim, imate tudi tekmovanje? Ja, res je. V bistvu, že od samega začetka izbiramo najboljši oziroma najljubši kostum naše žirije. Zadnje čase imamo tudi tako malo drugačne kategorije, tako da recimo tudi obiskovalci izbirajo najljubše kostume. In zmagovalec potem potuje tudi na mednarodno tekmovanje, tako da imamo, se skušamo nekako vključiti v nek ta internacionalen svet cosplaya. Je pa to v bistvu izredno tudi za tiste, ki ne tekmujejo, ker marsikomu pač ni niti cilj, niti želja se pojavljati na odru. Imamo v bistvu zelo raznolike ljudi, ki z veseljem pridejo, pokažejo svojo kreativnost. Od zelo enostavnih stvari, od kakšne majice do polnih kostumov s krilji in ne vem, vilami in vse mogoče tako. Ena izredna kreativnost se kaže in čeprav smo mogoče malo manjša državica in imamo tudi, mislim, malo krajšo tradicijo teh takih zadev, imamo pa vse en kostume res na nivoju in dosegamo tudi naši cosplayeri potem dosegajo zelo dobre rezultate na mednarodnih tekmovanjih, ko se jih udeležijo. Kakšne so bile pa katere maske so bile popularne v preteklih letih, pa tudi kakšne so zmagale, nam bi lahko kakšno povedal, ki jo bi morda tudi širše občinstvo poznalo. A se kdo obleče, kdaj je v Captain Picarda? Darth Vader, to verjamem, da zih kakšen pride. Pa tudi, ali pa kaj bil pa kakšen tak največji kostum? Se tukaj le vidimo, zdaj le tudi posnetek vmes. To imate prav catwalk, pa to super zgleda. Ja, catwalk imamo, pa imamo odr, da se lahko ljudje malo pokažejo. Torej predlani je še vodil Sašo Stare, tako da je malo povezoval vse skrb, malo zabaval publiko in nastopajoče. Drugač pa, velike kostumov seveda iz stvari, ki so popularne v tistem letu oziroma recimo nekaj let pred samim dogodkom, tako da zadnje čase je bilo seveda veliko Marvelovih superjunakov, Iron Man, Black Widow, Thor. Teh je vedno, potem seveda vedno je veliko Star Warsa, pa pol razno raznih serij, recimo Igra prestolov, dokler je potekala, seveda je bilo ogromno tega. Nasplošno se mi zdi na začetku je bilo mogoče malo več fantazije, neke klasične fantazije, ker imamo tudi par društev, ki se v Sloveniji s tem ukvarjajo od Tolkienovega društva. Tako da zdaj pa mogoče je pa vedno več recimo neke znanstvene fantastike in se tudi pojavljajo recimo superjunaki, ki so v bistvu mogoče recimo tradicionalno po teh ameriških dogodkih, ki je verjetno največ superjunakov, je tega tudi prvno še predvsej. Pa se pojavljajo pa tudi recimo, ne vem, iz igrc, 12, ne, Windrunner, ja, iz videoigre, iz Warcrafta. Tako da zelo različno in meni je super posvet, iz koliko
iz koliko različnih stvari ljudje črpajo navdih za svoje kostume. Ali je to iz neke knjige, ki jo prebereš, ker si itak moraš sam zamisliti, kako sploh lik izgleda. Nekateri ljudje si čist sami zamislijo svoj kostum, ali pa probajo recimo se čim bolj približati podobi enega lika iz filma ali pa iz serije, kar je pa tudi čist drugačna težavnost, zato ker pač moraš čim bolj do potankosti ujeti te detajle. Vse detajle, ne. Ni pa to edino tekmovanje, ki se ga lahko udeležijo vaši obiskovalci. Prejšnje leta ste podelovali tudi nagrade za kratke zgodbe in filme. Bo temu tudi letos tako? Torej, od samega začetka imamo tekmovanja oziroma natečaje. Na začetku smo imeli za kratko zgodbo in za ilustracijo, potem smo pa to razširili še na film, kratek filmček, no, pa na namizno igro. Tako da lansko leto, torej 2020, no, smo v bistvu podelili spet nagrade za torej prvič pač tudi za namizno igro in za kratek filmček. Oziroma ni bilo prvič za kratek filmček, no, kakorkoli. Seveda, pol pa septembra bomo pa upam, da bomo spet prijeli cel kup takih odličnih prispevkov, da bomo lahko uživali v kreativnosti tudi v teh medijih. Tako. Se bova na ta pogovor še vrnila, kaj ti morava pa odjadrati tako rekoč na mejo nevidnega, no, midva ne bova vidna za nekaj časa, kajti čas je za oglase, po oglasih pa nadaljujeva pogovor. Se gledamo. I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. Gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slowdown anymore. I
Don't mind the sound of my shoes on your floor anymore, anymore. Lepo pozdravljeni nazaj v našo družbo in smo na meji nevidnega. Pogovarjam se z Mitjo Bosničom, vodjo festivala na meji nevidnega. To je pa festival znanstvene fantastike in fantastike in vseh navdušencev in z vsem, kar je to povezano, od filmov, knjig, serij, namiznih iger, kostumov, ni da ni. Kje si bomo letos lahko to vse ogledali? Vemo, da prek spleta. Mitja, kam se moram priklopiti? A moram kaj plačati? Ja, je brezplačno. Brezplačno je tudi zato, ko v bistvu prvič delamo, pa ko smo rekli, zdaj, vsi smo malo prikrajšani nekaj tešnjega dogajanja in smo hoteli v bistvu narediti nekaj, kar bo primarno res za publiko. Tako da ja, ali na našem Facebooku, ali pa na YouTubeu, drugače pa na namejnevidnega.si, pa bojo tako tudi povezave na te naše kanale, kjer bojo, kjer se bo potem dal priklopiti na naš, mislim, na ta live stream. Edin pa, če hočete pa kaj komentirati, se je pa treba prijatno, to pa je čisto edina. In to nas čaka že jutri, če se ne bo tem. Tako je. Ne? Jutri začnemo ob 3, ja, to je to. Tako da v soboto nam dolg čas ne bo. Kaj nas bo pa vse čakalo, vse na streamu? Bomo deležni lahko cosplay tekmovanja? Cosplay tekmovanja ne bomo izvedli, čist malo zaradi logistike, ampak bomo pa v bistvu imeli neki predavanj. Imeli bomo predavanje o Dungeons & Dragons, kako v bistvu to igro voditi prek spleta. Igra, ki se ponavadi igra v živo s kolegi, kar seveda zdaj trenutno ni tako mogoče. Imeli bomo eno kratko predavanje o Kickstarterju, ki je pred kratkim prišel v Slovenijo, tako da če ima kdo kakšno idejo, mogoče malo informacije o tem, kako tako idejo spraviti na Kickstarter. Pa imeli bomo predavanje o cosplayu skozi zgodovino. Potem pa bomo imeli tudi pod pokroviteljstvom Mladinske knjige en tak mini kviz, kjer bova z Snetijem, ki ga mogoče poznate. O, seveda, Sneti, legenda. Legenda Sneti, upam, da bo imel kaj šans proti njemu. Potem pa Boštjan Gorin s pižama vodo kviz, v katerem bova pač odgovarjala na vprašanje iz fantazijske literature. Ja, brez pižame tudi ne gre, ne? Ja, brez pižame ne gre, ker seveda en od stalnic. In smo zelo veseli, no, da bo zraven. Na koncu imamo pa še eno improvizacijski nastop od Kulturno-umetniškega društva KIKS. Seveda, Sašo Stare, Rok Bohinc, ja. Dino Kapetanovič in še marsikdo se lahko pridruži. Ja, to bo taka ta klasična zasedba, no, bo pa v bistvu imeli eno tako improvizacijsko igro o na meji nevidnega, torej o konvenciji na meji nevidnega, kaj več pa v bistvu jaz niti še ne vem, kako točno bo, tako da težko kaj povem. Ja, to je pa čar improvizacije, kaj ne? To je pa čar improvizacije in prepričan sem, da bo zelo zabavno, kaj ti fantje so in dekleta med enimi najboljših improvizatorjev v Sloveniji. Mitja, kako je pa drugače z obiskovalci, ne? Ko ste v živo, začeli ste zelo skromno, zdaj ste že na gospodarskem razstavišču. Kakšne številke ste dostegali na zadnjem festivalu, ki ste ga lahko na konvenciji, ki ste jo prirejali v živo, ko je bilo to še mogoče? Ja. Na zadnje, torej 2019 smo imeli nekaj več kot 2000 ljudi in smo bili zelo zadovoljni z odzivom, ker je ta scena mogoče ni toliko zelo razvita pri nas, oziroma tudi po vseh teh letih še zmeri ljudje prvič slišijo za to in so čisto navdušeni in nas pridejo pogledati. Tako da jaz sem zelo vesel, da se to širi, pa tudi od nekaj začetnih dogodkov, kjer smo imeli res relativno malo ljudi, ne vem, recimo 300-400 ljudi, se nisem povečala številka, ampak tudi mogoče raznolikost ljudi, ki prihajajo, vedno več imamo družin z malimi otroki, ki jim je super priti pogledati kostume pa te igre, vedno imamo več starejših, kakšnih nadušencev, recimo na neko klasično, fantazijsko, poznanstveno fantastično literaturo. Največ je pa v bistvu seveda študentov, dijakov in mogoče neke te populacije, ki je recimo neka klasična populacija, ampak kot rečeno, že zelo raznolika publika prihaja. Tako, raznolika publika, tudi raznolike aktivnosti imate, ne?
V bistvu, zdaj, ko prihaja še Kickstarter, ni to samo zabava, ne, pomagate tudi marsikomu malce napeti tole podjetniško žilico, ne, da se morda kakšna namizna igra ne, spravi še ven v svet izven Slovenije. Ste odkrili kakšno zabavno igro, dobro, novo, je kdo naredil kakšno že? Ja, v bistvu, ravno na tekmovanju teh natečajev za najboljšo namizno igro sta zmagala fanta, ki sta naredila igro Totem Hoarder. V bistvu se zdaj pripravljata, da bo šlo na Kickstarter. No? Tako da upam, da bosta jutri spremljala in pol stvar launchala. Mislim, jaz se zdi zelo zabavna, kar sem igral neki ščurki pa krapi, se tepejo med sabo in je fantastično. Ščurki pa krapi, to se sliši. Slovenci se lahko identificiramo s tem. Ščurki, krapi. To je to. Pa oreng pretep. Mitja, kaj pa drugače trenutno v tujini najbolj popularno? Kaj se igra, kaj se gleda, kaj se bere? No, bere se lahko kar veliko, kaj ti svet znanstvene fantastike in fantazije je v knjigah kar bogat. Kako je pa z filmskimi in TV zasloni, pa seveda namiznimi igrami, računalniške igre morda. Kaj se igra? Kaj se igra? Dobro vprašanje. Kaj ti igraš? Jaz igram malo starejše zadeve, sicer. Kakšen Civilization, recimo, naj, ali pa Crusader Kings. To so mi taki. Priljubljene, no. Drugač pa mislim, zdaj v bistvu bolj kot to, kaj se gleda, pa kaj se bere, po mojem zdaj vprašanje, kaj se ne bere, pa kaj se ne gleda, zato ker je tešna poplava vsega, da je včasih kar težko najti, mislim, mogoče težko najti recimo zadevo, ki ti je res všeč. Včasih smo pač po mojem gledali vse, kar je bilo, zato ker je pač vse, kar je se približno dotaknil znanstvene fantastike, pač bilo to in si pogledal. Zdaj pa nastaja res velik zadev, kar je sveda fajn, je pa mogoče zato izbira malo teže. No. Tudi probamo na konvenciji kakšno recenzijo ali pa kakšno mnenje, da se ljudje pa malo lažje odločijo glede tega, kaj bi pogledali. A kdo postavil mizo na konvenciji, pa prav tako, ne vem, Captain Picard je najboljši lik vseh časov, change my mind. Tega še nismo imeli. Ampak si seveda ljudno vabljen, da prideš in mizo postaviš. Bilo bi super. Drugač pa, mislim, so pa ne toliko mize, imamo pa recimo bolj neke take kavarniške pogovore, kjer probamo spodbuditi ljudi, da recimo pridejo in se malo predebatirajo o svojih teh zadevah, ki so jim najbližje. No. Ali pa mogoče, ki so jim bile blizu, pa jih zdaj jezijo, ali kakorkoli že, da se malo krešejo mnenja. In upamo, da bomo to tudi lahko malo replicirali na dogodku, kjer bomo imeli hkrati tudi en Discord, kjer bojo lahko ljudje malo debatirali o raznih zatevah mogoče. Ne vem, ja, zakaj pa je res Picard najboljši lik in zakaj ne. Ali pa ne vem, koliko je bila dobra zadnja sezona Igre prestolov, ali pa koliko je bil dober na zadnji Star Wars. Tako, upam, da bomo imeli veliko zanimivih pogovorov. A morajo obiskovalci, takrat, ko imate dogodke v živo, odgovoriti na kakšno vprašanje, da preverite, če je res fan tako, pa to tako. Mandalorija ne bi nikoli naredil kaj? In potem, če preveč časa vklevajo, tako, ne. Zavrnjeno stop, not geek enough, nisi dovolj geek. Ja, to še nekako za splošno stopnino še nismo uvedli tega. Lahko bi pa mogoče imeli kakšen tak interni krog, kjer pa mora se izkazati kot posebno geek, da lahko priješ. To pa je dobra ideja. Upper echelon, ne, ali kako se reče, zgornji echelon taga. Kaj bi ti priporočal ljudem, da si zdaj te dni pogledajo po različnih kanalih, Netflixih in tako, če še niso gledali, ne? Mandaloriana lahko priporočava oba dva, verjetno. A je bil te po redu? A je bil Mandalorian te po redu? Ne? Meni je Mandalorian super. Tako, mislim, zelo neka klasična zasnova, ampak fajn. Mislim, sploh, če imate radi Star Wars, odlično, tak, zelo fajn, sproščujoče za pogledati. Kaj bi še kaj priporočil? Mogoče Queen's Gambit, ki ne spada čist v neko to klasično sci-fi zadevo. Ampak je super serija, ki se z malo drugačnimi temami ukvarja, kot ponavadi.
Za prebrat pa, kaj pa vem, jaz zadnje čase berem Harry Potterja, še enkrat, tokrat v ruščini, ker mi malo manjka ene... Už je harašo. Očin harašo. Mogoče mi malo manjka enega miru trenutno v svetu in je Harry Potter neka taka pomirujoča zadeva iz preteklosti, ki mi malo da lažje spat zvečer. Tako, in še v ruščini, si rusist, študiraš, si študiral ruščino, ali... Ruščina kar tako v prostem času. Čim. Ja, v bistvu malo službeno, malo v prostem času mi je zelo fajn jezik. In tako, malo se zabavam z imeni in temi Harry Potterjem. No, jaz ti pa Onjegina si preberi tale vers, odpušnika roman v verzih, to je čudovito rusko delo. Ne? Drugače pa Rusi tudi eni pionirjev, ne? Znanstvene fantastike, ne? So veliko napisali. Se ne vem, Asimov, a je bil on Rus? On je ruskega rodu, ampak ruskega rodu, ne? Drugače pa ni. No. Ampak ja, so pa definitivno eni od začetnikov in ja, manj je tudi to želja, da bi lahko mogoče kakšne te zadeve prebral tudi v originalu, no, pol, ko se prebijem čez Potterje, pa mogoče kakšno tako malo klasično rusko zadevo. Se mi zdi škoda, da v bistvu vse beremo v prevodih. Se mi zdi, da je vse ena malo drugače dojameš mogoče avtorjevo vizijo, lahko, če bereš originalo. Tako da. Veliko se lahko zgubi v prevodu. Ne, ne da vsak prevajalec toliko veliko noter vase, naprimer kukar pižama, ki se res potrudi, da najde prav neke primerke nekaterih imen, ne včasih, kakšne stvari prav imenitno upravi. No, večino njih ne moramo reči, se on je pa tudi kar zagnan človek glede tega. Mitja, najlepša hvala, da si si vzel čas, da si nam predstavil na meji nevidnega. Seveda vse naše gledalce, ki nas spremljajo, vabimo, da se vam jutri pridružijo na vaši spletni konvenciji, leto žal drugače ne gre. Jaz pa upam, da se bomo čim prej lahko pozdravili v živo, v konvenciji, v živo, da se kakšnega panela lahko udeležim, da lahko priporočam komu kakšno dobro, znanstveno, fantastično ali fantastično knjigo. Joj, teh imam pa tok na lagerju. Ja. Tam se vam lahko pa kje pridružim, na tej literarni sferi. Tam sem pa lahko že jaz kritik. To, se priporočam. Odlično. Se priporočam, Mitja. Prosim, no, daj še meni kaj, da navta sem pižama, pa stare pa buhinc, no. Da bom tudi jaz lahko zraven kaj, no, prosim. Mitja, prosim. Jaz sem zelo za, zdaj bomo itak malo začeli organizirati jesensko konvencijo, tako da smo na vezi, pa ja. Se zmenimo. Okay. Super, Mitja, najlepša hvala, da si se vzel čas in vse vabim, da se pridružite na meji nevidnega. Ne? Super, hvala za vabilo, vabljeni vsi. Tako je. Mi pa na hitro v oglase, po oglasih pa še malce nazaj v zgodovino, pogovarjali se bomo z našimi sovoditelji, da vidimo, če je rok odkril kakšno novo zamrzneno jezero, potem pa seveda še enkrat aktualne novice, promet in vreme z našim Majom. Ja, pa je pa že vikend, sonce sije, lepo se imejte, se gledamo po oglasih.
TV2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Pozdravljeni nazaj, poglejte to. Brez podbradka? Podbradek. Brez podbradka? Podbradek. Ne, to so pa te male skrivnosti. Eni dajo pa roko, tako pa je. Nič. Moram na dieto, danes smo tudi govorili o zdravi prehrani in pravilnem gibanju in to me je spet malce navdušilo, da se dam nazaj v boljšo formo, kaj ti kmalo bo bolj toplo in lahko se bo zunaj tekalo. Kakšne novice, kako je s prometom in kakšno je vreme, to ima pa za nas seveda naš Maj in tudi naš Rok se bo kaj javil. No, ali vsaj pokazal. Tako je, tako je. Tole bova oddelala skupaj z Rokom. In sicer Center kulture Španski borci na Zaloški ima novo fasado. V okviru del so obnovili fasadne površine ter okenske police in prezračevalni jašek na vzhodni strani objekta. Z lepšo zunanjo podobo pa v novo sezono vstopajo s še bolj fleksibilnim abonmajem Transferzala. Zaradi nepredvidljivih okoliščin predstave v okviru abonmaja tako niso določene vnaprej za celo leto, ampak vas bo mesečno čakal svež in drznolik nabor 6 neodvisnih odrov. Pa da pogledamo, kaj Rok se slišiva. Lep pozdrav, tokrat se javljam iz Most izpred dvorane Španskih dvorcev. Ja, čeprav tukaj le v lanskem letu zaradi epidemije niso imeli vseh predstav, ki so jih načrtovali, pa to ne pomeni, da so tukaj le sedeli križem rok. Kot vidite v ozadju so preuredili in imajo novo fasado. Ja, mi seveda španskim borcem želimo v prihajajočem letu vse dobro in da se seveda stvari kaj kmalo vrnejo v staljene tirnice. Seveda pa kot vidite tukaj le v zadju, so si tudi sami nekako tako zaželeli. Drago leto 2021, želim ti več sreče 2020 podpisan. Tako da, ja, tudi mi vam želimo tako. Vse dobro in se gledamo kasneje. Najlepša hvala, Rok, in se gledamo kasneje. Ja, promet je pa sledeč na ljubljanskih vpadnicah in v Ljubljani ni večjih zastojev ali prometnih konic. Zaradi prometne nesreče pa je na Štajerski avtocesti med Lukovico in Blagovico proti Mariboru zaprt vozni pas. Tamle nad ljubljanskim centrom v letečem krožniku vidite našega Luko. Zaradi okvare tovornega vozila pa je na Dolenjski avtocesti med priključkom Višnja Gora in Grosupljo vzhod proti Ljubljani zaprt počasni pas. Okvara tovornega vozila pa ovira promet na Dolenjski avtocesti pred predolom Debeli hrib proti Ljubljani. Še enkrat pa opozarjam, da od danes 15. januarja bo vsak dan med 6. in 18. uro prepovedano prehitevanje tovornih vozil nad 7,5 ton na avtocesti med Koprom in Šentiljem v obe smeri. Prehitevanje bo dovoljeno le na odsekih, kjer so 3 vozni pasovi v štric. Še vedno pa velja popolna zapora ceste dveh cesarjev med cesto v Mestni Log in Barjansko cesto, pa še hitro k vremenu. Danes bo pretežno jasno, sončno, le sprva na zahodu še zmerno oblačno, na Primorskem pa bo pihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od -2 do -3, na Primorskem do 8 stopinj Celzija. Jutri bo na zahodu pretežno jasno, drugod bo zmerno, na vzhodu tudi pretežno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo od -12 do -4 ob morju, pozitivna ničla. Najvišje dnevne pa od -3 do -1, na Primorskem celih 6 stopinj Celzija. V nedeljo pa bo v zahodni in delu osrednje Slovenije oblačno, drugod bo deloma jasno z nekaj megle po nižinah. V ponedeljek pa bo deloma jasno z občasno povečano oblačnostjo. Tako. Ja, meni piše, da je -3. Meni piše, da je -3. Da je -3, jaz pa, ja, vidim, pri nas je tudi -3. Ne, kdaj se bo dvignil to na to
to famozno trojko, kaj imaš tam napisano. Ja, ja, je še rana ura, ne, Luka, veš, pozabljaš, da... Sonce mora ogreti zemljo. Tako je, tako je, mora priti sonce v zenit, ne, in potem proti, ko se bo začelo spuščati, takrat bo verjetno dosegilo... Mogoče bi imel lahko več takih nekih ogledal, ki bi sonce odbijala na več kotov, a veš, tudi tja, kjer kdaj bolj redko posije, da bi lovili te... žarke, moramo to bolj spucati. Ja, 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 mogoče ne tako, kot je tam v puščavah, veš, tisti, ki so stolpi in okrog njih so ogledala in se takole obračajo, ne, bi lahko naredili, mogoče pri našem, tamle okrog tebe, ne, da bi svetilnik in potem bi, ni, mislim, svetilnik, na nebotičnik in pol iz nebotičnika dol, da bi nas vse grelo. Da bi nas vse grelo, toplo, toplo sonce, ne, ki je pri nas že zašlo, a skozi sistem ogledal, ja, ne, je pa prije. To sem se spomnil, ta ogledala, ko sem bral eno fantastiko, ne, knjige, ki je zelo s soncem bilo povezan, pa to je, ja, pa so se sporazumevali s pomočjo ogledal, ne. Lahko so pa tudi naredili laser iz njih pol v koncu, v bistvu, pa so vojsko, kšo! Ja, tako kot Arhimed, ne? A ja, on je v bistvu zažgal, ne. Tako pravi zgodba, ja. Tako pravi zgodba, da naj bi s pomočjo spoliranih ščitov, ne, skoraj ogledal, zažgal perzijsko mornarico takrat, ja, ne. Ja, iz obzidja. Tale grški ogen, ne, to smo še zdaj ne vemo, kako so ga točno naredili takrat. Ja, veš, to sem pa bral eno knjigo o vikingih, ne, ker vikingi so tudi prišli do Bizanca, ne, varangijska, ja, straža, so, je bila v bistvu straža cesarjev in so bili, sestavljena je bila iz vikingov, ne. Iz vikingov, ja. In sem bral tole neko zgodbo, kako so debelo pogledali, ne, ker so tiste ladje, oni so temu rekli grške ladje, so bljuvale ven ogen, ki ga ni moglo pogasiti niti morje. Tako. In če danes ne točno ne vemo, kakšna, ja, je bila ta zmes, ne, kaj je bilo vse tam zraven, koliko katrana, koliko mogoče ne vem, pa bolje, da ne, ne, ker veš, kako so ljudje, tako kakor so uporabljali, ne, za vojsko tamle v Vietnamu tiste magnezijeve bombe. Ja, pa jaz hočem sam pač, ko plavam, da si še hrenov, ko spečem zraven. Ja, to razumem, ja, ali pa, ko se potapljaš, kar najboljš. Ja, ne. A ne? Da imamo lahko kamin pod vodo. A veš, ja, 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 ne, seveda. Posebno seveda doživetje. Seveda, spuži najljepša... kvadratnik, ne? Spuži tako, kvadratnik ne, bi lahko imel. On to rab, spuži kvadratnik, to rabi. Maj, najlepša hvala za aktualne novice, promet in vreme. Mi gremo zdaj le v oglase, po oglasih pa še malo nazaj v zgodovino, pa s tabo in z Rokom še kaj pokramljam. Tako je, se gledamo. Se gledamo. We'll be right back.
I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Dobrodošli nazaj v našo družbo, še zadnjič danes. Ja, kako je pa hitro minil ta dan? Kako ti hitro mine, če se takole sam v studiju ne moraš za vsemi gosti sam upraviti? Ja ne? 1, 2, 3, 1, 2, 3, menjamo jih 1, 2, 3, 1, 2, 3, sprašujemo jih 1, 2, 3, 1, 2, 3 in niti časa za stranišče ni. Zato gremo pa zdaj le še na hitro nazaj v zgodovino. No, več ali manj sem vam že vse povedal na začetku, da je nekaj se je zgodilo. Ivana Orleanska ima rojsten dan, pa kraljica Elizabeta I je bila okronjena, kralj Henrik VIII se razglasi za glavarja anglikanske cerkve. Sem pa klele, leta 1955 se filmski režiser Stanley Kubrick pri 26. poroči z scensko dizajnerko Ruth Sobotka, ki je bila stara 29 let in zanimivo mi je bilo, da se piše Sobotka. Ne? Ej, tako, kje pa je? Ne. Tako, to je nekaj slovanske korenine, čutim tukaj zadaj. Drugače je bilo pa v zgodovini, da kar pestro je bilo, ne, da naši dan tudi večina svetovnih držav priznala samostojnost Slovenije, ne, leta 92. Ne. Smo bili pa že do dobra priznali. Ne, so pa že vsi vedeli, ja, Slovenija, to so oni, ki so v obliki kure. Ja. Tako je. V kakšni obliki in kje sta pa dva moja sovoditelja, kje sta Maj in Rok? Maj, vem, kje je, ne, ampak kje je Rok? Maj je izginil. Težko bo ugibati danes, Luka, a? Kaj misliš? Ja. Po moje si v Jesenicah. Ja, jaz tudi mislim, da si te v Jesenicah. Ja, to zadej je kroni tovarna, samo malo so fasado spremenili, pa eno cvetličarno so tukaj odprli, tako da je ta napis zadej za to. A, tako naš rok je pred cvetličarno in komaj čakam, da se bomo lahko kdaj ja, tudi evo, olej, to je pa moji kodri. To je pa mali Maj, tako mal Jacksoniš, mal Jacksoniš, ja, mal Jackson družina. Mal Rambo, mal Rambo, vidimo celo. Mal, jo, gledaj, sploh Rambo, taki you remind me of a very, very young Sylvester Stallone. Spominjaš me? Dej rečiš, kaj rečiš, ko? Adrian! Adrian! Evo ga. Adrian! Ne, to je bil bolj Rambo, ne. To sem zadnjič najdel fotografijo, ker sem gledal tist Reface aplikacijo, sem imel in sem v bistvu dal svoj obraz na Rambota, ne, in sem rekel, glej, to sem pa že nekje videl. In sem šel prebrskati med svojimi albumi, tistimi, to so bili praktično isti, albumi, no, ne, da roke so bile mečkom bolj piškave še takrat, ja, ne, primerjavi ja. Z Rambotovi mi, a ne. Pa tako, ampak ja, dober, no, tako najbližje Rambotu, kakor smo v Sloveniji prišli, zdaj, no, se meni zdi, ne, to pa sigurno. Rok ti nisi videl, ne, zdaj, ampak to je tako na mestu, da bolj na mestu ne bi mogli sploh biti, no, tako bom. Bo Maju zdaj rekel, da mi pokaže, takoj, ko pridem nazaj v studio. O, Rok, kaj pa to tvoja slika iz lanskega leta, ali kaj? Zdaj imamo eno tvojo sliko tukaj, sem po moje ta iz lanskega leta, ali kaj tako. A režija pa ni nobene moje slike poiskala, ali kaj? Kakšen sem bil v mladosti? Luka, ti si se precej spremenil, no. Kakor te jaz poznam, pa še se spreminjam, Jaz sem kot plastelin, poglej. Kot gosenica imaš svoje... O ne, pa so dali eno mojo sliko. Evo, pa so najdali, jo. Gore, eno zelo, sem bil kar v krogu, ne, pa lej, kakšne kodre sem imel. Tudi kodre, lej. Jo, lej, kakšne kodre. To imamo pa skupno. Pa lej, kakšno obrado sem imel. Lej, kakšne mejhne oči, pa koliko polna lička. Koliko polna lička sem imel. Ja, kle sem imel ene 130 kil po moje, če ne še več. Pismo, Luka, nisem vedel tega, to je kar impresivno, moram čestiti, nisem nikoli poznal te tvoje zgodbe, prej da sem jo malo preslišal in moram reči, da si me kar navdušil, no, ker tako sem rekel, o Madonna, poglej ga, ta pa ima eno močno voljo, ne. Ja, ampak imam tudi močno voljo jest.
Ja. Zato se pol hitro kaj nazaj zredim, vendar pazim, ja, da to pa ne gre zdaj za več kot ne vem, toliko in toliko, ker res ne bi, ker zdele, ne. Madonna, kje naj, ne, se včeraj sem se pogovarjal z enim očetom in rekel, pa kje naj kupim, kje naj jaz kupim čevle za moje otroke. A veste, koliko hiter otrokom, 5, 4, 6 let starim hiter noge rastejo, ti boš vedel, majka si oče, ja. A ne, kje naj kupimo čevle, a ne, kje si naj jaz kupim štumfe ali pa karkoli. In zdaj si pa predstavljate, ne, da mi srajca ne bi bila več prav, ali pa da se še bolj zredim, da mi hlače niso prav. Ja, kako naj vodem vdaje, kako jih naj vodem? Ne, no. Te stare hlače sem že podaril, sem jih dal staretu, pa unim ta drugim vajsijom. Ej, in tako je važno na koncu, je bolj zdravje, kukar izgled, ne, a veš, tudi če, blej, tudi če bi malo več imel, pa blah brez majice okol hodil, lej, važno, da bi bil zdrav, ne. To je res, ne, zdravje. Meni bi bilo to dobro, Luka, meni bi bilo to dobro, pa mislim, da bi dobil kar nekaj gledalcev in še posebej gledalk. Tako je, ja. Če bi kar sam dol vržeš. Samo tale brez rukavniček pa kravato bi lahko imel. Ja, samo brez rukavniček pa kravato. A ja. No, no, morda pa naslednjič, no, ko malo tepiha imam, no, to lahko. Pa bom pa res lahko, ta bi bil lahko en ta hat iz Star Warsov, ta Jabba the Hutt, to je bil. O, ja, ampak te kožne barve. Pastilne, ne? Pastilne. Tako, fantasy boste vidva tudi jutri ugledala na meji nevidnega našo sci-fi fantasy online konvencijo letos. Jaz nisem drugač prevelik ljubitelj sci-fi, ne vem, jaz sem bolj za te resnične filme, zgodovinske, take, to mi me bolj pritegne, no. Ja, no, pa se Harry Potter je zgodovinski, ne. Iskren. Ne. Harry Potter je zgodovinski, ne. In ti si kar podoben Harryju Potterju, Rok, zdajle, tako če pogledam malo, ne. Ja. Lahko bi bil njegov bratranc. Ja? Mogoče kaj skriva zdajle s tem, kar nas skupaj pripričuje, da ne mara fikcije in da... Ne? Ne. Po moje sam ni še ta pravno. Pokažem eno čarovnijo, Luka. Ja, dej. Luka. Eno čarovnijo bo pokazal. Ok. Wingardium Leviosa. Ojoj, kar levdi, kamera levdi, kamera levdi. Wow, Rok, ti si pravi čarodej. Ti si pravi čarodej. Maj, prim ga, pa ga bova zažgala, ka pridem. Na grmado s teboj. To je Slovenija, tukaj ne toleriramo čarovnic in čarovnikov. Potem pa moram odleteti hitro, preden me ujamete. Tako, na tvoji veseli mikrofon, Rok je odletel. Maj, danes se mi zdi, da smo se kar dodobra nasmejali, čudovite goste smo imeli. Lepo vreme bo, izkoristimo tole petkovo sonce, kaj ti, kot si nam napovedal, ga bo bore malo kasneje, bodo bolj oblačni dnevi, kaj ne? Ja, ja. Lepši dnevi pa prihajajo, no to pa zagotavljam. Tako lepši dneje prihajamo in upajmo, da lepše leto naopče, ne, kar se vsega tiče, da se bomo čim prej lahko spet brez skrbi objemali, družili, plesali, se zabavali, na glavo skakali, pa tudi v vodo skakali, ne samo na glavo. Maj, hvala lepa, Rok je že odletel. Jaz tudi vsem vam gledalcem želim čudovit vikend, ne, pa tale petek, nastavite se kaj soncu. Seveda, spremljajte nas na Facebooku, na Instagramu, še vedno tam potekajo naše nagradne igre. Ne. Zadnjič v sredo je bil tukaj le Marko Miladinovič Milej. Imamo še vedno tele njegove kikiriki majice za podariti s takimi igrivimi napisi gor. Le obiščete nas, tako kot lahko obiščete našo spletno stran tvlj.si. Ne, ali ljtv.si. Meni sem to vedno tako zmeden. Vedno sem tako zmeden, se pa vse izpiše na naših lepih pasicah. Sledite nam, bodite z nami, pišite nam na infoafna.tvlj.si, se mi zdi, ja, da bo to pravilno, da bo pravilno. No, skratka, pišite nam, če imate kakšne želje, če bi radi kaj nam sporočili, da komu voščimo, imate predlog kakšnega zanimivega gosta. Ob 5 imamo za vaš naš bogat popoldanski program vedno nekaj novega. Mi se pa vidimo ponovno v ponedeljek z našo jutranjo oddajo. Čudovit vikend, čudovit dan. Radi vas imamo tukaj na Ljubljana TV-ju in ostanite zdravi. Se gledamo.
Dobrodošli nazaj v našo družbo. Takole smo se potepali z Matejo Kregar Gliha po Ljubljani. Zdaj pa čas, da preverimo, kakšno je stanje na slovenskih cestah. Tina Vesna, si že pripravljena za promet ali si obtičala v kakšnem snežnem metežu? Verige, moramo imeti seboj v avtu, kajti če veliko snega, nam tudi zimske gume včasih ne pomagajo. Ja, nimam veliko, ne da nimam veliko informacij, ampak ne dogaja se veliko na cestah zdaj. Edina situacija, ki se dogaja, je predvsem to, da so napovedane snežne padavine, obilnejše predvsem na območju Gorenjske. Na cestah bodo posipne in plužne skupine, potovalni časi bodo daljši. Na pot se odpravite samo z ustrezno zimsko opremo. In sicer imamo en zastoj Škofljica Lavrica ter Ljubljana Koper predor Dekani razcep Srmin v smeri Kopra je zaradi del zaprt vozni pas. To je zaenkrat vse, kar se tiče prometa, zato ti Luka vračam nazaj besedo.